Vse se sliši. Moja boš spremenil, ki ti, a ti ti, za naš oddelek go, na podlagi njega. To bo namen ne sram. Te podobo ne veš, kada bi mu Reagan z Gorbačovom. Ja, res. Kaj, ti na tržčih si? Veš, ti je to skupinsko delo, ne? En film, veš. Kaj se dobro? Jaz se res le tebe lahko vprašam za tisto mikrovalovno pečico. Kako je? To se malo se vidi. Če se to splača kupiti. Malo te postoji. Veš tudi cirko bajte, tam je sam cirko, pa je v štorije spod. Tukaj pa ti bajte. Ne, Peter, tle je 78 bajt. Ne, ne, tam na gore Olpi. Ček, da jaz nisem. Vse je gore, je publiki, je Olka, ne, publiki. Čeprav se smreka manjka, ne. Kaj pa gledeš? A ti se kmaš zacahnem. Ni treba, Mojca se lahko tako da not, veš? Peter, lej, Mojca ima na hrbniku tri zadnje. Ali ga je umešlo, ne, da bi tu vas tudi svoje umiki, ja, ne? Jo, je to pa res. Ključek, kaj reš dal? Ne, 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 Tu jih zdobre dres. Ne bi jaz se Jure, kure. Zdaj je super, isto ves. Jure, pato, to kure. Jure, pato, to kure. Dila. Da še mišlja. Sam kuda če Vidite, Marile! Mojca! Mojca, a ti kje si šta? Mojca! Mojca ni nekaj šramka, je ponošna. Jure, da, Jure, pa veš, Jure! Jure, pa veš, Jure, pa veš, Jure! Jure, pa veš, Jure, pa veš, Jure! Torej, v savno sem šla enkrat leto spred. Enkrat. Nekdo je bil tam Marjan Tokat. Ne bomo se pobrajo. No, torej. To pa ne bo še. Srečala sva se čist naga. Ej, da, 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 da,
imaš po mleku nastavljeno 30 sekund. Sam to povedala. Jaz nekoč potem, ko še se rado konačalo. Jure, da ste igre. Povedan, ej, Oh.
Bim bam bom, bim bam bom. Da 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 In tebe stojim na postaji in čakamo toliko drugi na vlaki prihaja. Oko je pripeto na vrata, na Ne,
A če slikaš? Hitler kot Mussolini. To je... 50. Pa moj si kaja. Čega je? Če bi zala prijateljce bodo, da spokojno tvoj. Pa kjer žara? Na žara. Ampak je zmeril je. Babelja. Bolj taj, ki so, ono se dote, da ti... Miren. Miren, to pa, je tvoje. Vsak pa eno besedo, ne? Miren. Tole tvoje, veš? Ne bomo se svega pojede. Ja, ja. Pa to, da. To je, to pa je. To pa ima Miren v svojo. Ali ima Miren svoje? Kaj pa? Svoj kvizaj. Jaz imam da najbolj. Ja, sem slaba, skušna s tvoja kame. Tiste so dobre slike. To so dobre. Jaz bi to malo promenitla, da bilo malo barvasto. To ti bo pažno. A ja, se ni rdi. Imamo še. A so zelo dve praša. Kaj za počišče privazali kaj tako? Azil ali kam? Azil. Ne vem točno, samo spomnim se ga, se je osnovač in vem si vrš čas nekaj govori. On tam brzka po knjigah, on kar sam s tabo govori nekaj. In še zdaj je tako. Kar hodi po Ljubljani, se ustavi, pa govori nekaj. Ima pa prijatelj, starejše, čez 50 let je dana. In pa pol časih skupaj, da je meni dolg čas. Oči ti poskaš. Kako mi ne zanje, pa pa bolj podlati. A ti vidiš, da je skupaj? Kako se piše? Kastanju. Živeti skupaj. Na koruzi. Na koruzi? Na koruzi. Na koruzi. On corn. Lepo se pa reče, izvezakonska skupnost. Lepo se pa reče, ja, vi temu pravite na koruzi. Na koruzi? Ja. Zanimivo. Kaj tudi rečete? Tudi. Na kočom guape. Mačja, mačja, taca. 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 Na mačji taci. To pa tudi nima nobene zveze. Nima. Na mačji taci. Na koruzi je že lušen, veš, kaj... Na mačji taci. Kaj ni nič mehko. Tako rečeš, da sta koruznika. Pri nas pa tudi tako na živeti na mačji taci ali živeti na vjare. Kaj pa je vjare? Na vjare, na vero. Zaupanje. Pa je na vero, na zaupanje. In veste, to mi je zelo všeč. Noter je stranišče, zade je stranišče. To ima pri nas slab pomen. In kaj je sploh lepšega kot življenje na zaupanje? Ja. To je, zame to je nekaj več kot poroka. Državna ali cerkvena ali kaka druga. To je kontrakt. Če pa ljudje živijo skupaj samo zaradi tega, ker to želijo, potem je, se mi zdi, takšna situacija v moralnem pogledu čistejša. To ni gospa. A to misliš, da to bež, ne? Ne moremo še več. Zdravi. Vitor. Pesem za brambovce. Za vsako povelje imam židano volo. Za brambo. Ja, zemljeno. Žele pa žvižgam si solo. Ja? Žvižgaj si solo. Ne, pa res ni bilo, ne. Ki je bil v Ameriki takrat. Tako, mi smo šli od Litije, po potovanju od Litije do Čapelja. Z Levstikom. Z Levstikom in smo pisali vodnika. Ki je doktor v Legovnik. Tisti je kupil to bilo. Kaj? Ja. Res? In on me zelo... Tisto bo treba pa. To se je popravil. Nekaj časa je še Saša tam stanovala, zdaj je Saša. Tako oni mogli, da so jo dali dom in zdaj so... A ja, Saša je bila tisto. Saša je bila tam. Maša, Saša, Tatjana, pa še ena. Tatjana, Saša in... Maša. Maša.
Jak się to ta... Wystawi raz, na lewo, coś. Kilka cytów na bombę wyjeżdżę z pomocą. To chuje po szpinie. Unikou ručivin si prodali Paulinov svoj gredeč, zdaj je tam kapila na Novi Žutnije. Domača proizvodna, mejket žalar. Eto vaše. Moča! Mašina. Koga pa delali, jaz nema? Ja, znaga. O, Marija, pomagaj! Oj, to. Čas se snima, čas se pa... A svak je talentiran? Ne, Tovariš kmet, ali pa bi bilo lepo, rožce, ne pa obraz. On govori, ka bi rožce sadil, tovariš kmet. Ja, to pa zna. Pa še imaš kaj. Pa je, no, ne pa še čiti. Ne veš. Vse, ga gospoda pozdravi, pravdi se neče ne smije preči. Kaj da ne? Da se neče ne smije preči, ne. Daj to rekel. Jana, seveda ne, kukaj ga bomo še iskali. A ne, ne. Slabo kaže. A res ne smijemo biti, neče bolj več. Razsipni. Viš, kako moja dame pogovor. Ja, pa znajo. Sem se ga pred sprašala, kako je z Lehom Valenco. O, Leh Valenco je bil enkrat moj šef. Jaz sem bil član Solidarnosti, ko sem bil lektor v Krakovu. Zdaj se pa tako pridem s počitanc nazaj, pa reče kolega, tle se podpiš, pa tle, pa tle. Jaz se rečem, dobro, ne, za koga pa se moram podpisati. S tem podpisam izstopaš, s tem podpisam se vpisuješ, s tem podpisam pristopaš k novi kasi. Dobro, jaz začnem podpisati. A že podpisuješ, pravi kolega? Počakaj, moram telefonirati, če ti lahko. Telefonira lahko, no pa sem bil ta član Solidarnosti, mislim še zdaj, pa nekaj, da grem na Poljsko, pa če imam te denarja, pa ne sem v ilegalno kaso, kakor mislim, da je treba. Ker v začetku smo bili strašna moč, smo univerzu hoteli lepo obrniti, to je pravo univerzo, smo se sestali, smo v prvej duši resnično delovali. Pa naenkrat, pa nič več, ta vojen stanje, in si videl, funkcionar je šel mim tebe, a imaš kaj denarja, imam, koliko imaš, tokle. In so vse smo nesli iz Krakova, kar smo lepi več denarja v Katovice, kjer so ljudi resnično zapili. In je bilo treba, seveda treba mi družinam pomagati. Tam sem pa začel spoštovati, da ni bilo več tistega pompa, če se izmuzel, vem, zaradi narodnost, a se je tako mogel, da je bila taka igra, ampak da so ljudem pomagali, to se mi pa ne pozdravljajo. In da res ti znaš šel v te pravi ruke. Ja, se tle. Ja, pa ne skam, ko ne veš, ljudi zna. In ta šef visi v karikatur Jacka Fidoroviča v naš kuhan. Tako je, ko priješ noto, vravem se, zdi se vse štacem, so se vse. Niti bukasa, ne te srpkasa. Zim v štacem. To je pa pol že dve let nazaj, tri leta. Torček. Čas, kako bi živeli? Zdaj le tri leta, ker smo prišli. Hvala, ju ne. A ti kar skos nekaj snimaš. Zdaj sem pila eno, pa tako bila moč. Tale je žlekt, tale. Ma nekaj demonskega v sebi. Ja, sej. Potem on bo pokazal nisi, kako sem kadil v Sloveniji, ja? Zdaj je folklore. Ja. Na folklore. A sad? Če kdo za folkloro potem ima na voljo. Zdaj je folklora, ne? Nima druga, kaj krompir. Imamo pa tudi zobotrebce. Rav se pa taci, si rekel. To je pa ribanška folklora, zobotrebci. Že, to je pa prale, vidiš. Taka čišla je bil zrobna. To ni je dožnost. Zrobna folklora. To se je poučila s tem... Damitna in skromna.
Ravni braten. Kaj? Ravni braten. Poljski. Jure, sem ne. Tako, se njeno ime. Gre za lektorico poljsko na... Prevedi mu angliščino. Poljski lektor je bil njeno. Vožnjak, vožnjak. No, in je bil kot slovenko. Ja, in je rekel, rekel, da se to gotovo tudi prevedi smitkat, ko se tako lepo potem slanja. Oče sem šel po ulici smitkarčo. To se mi zdi kot en let, ker pred tremi leti smo bili siguren tle. Let za jugoslovanske prijatelje Slavek. Slavek. In tako sem se tega že navadil, da, da reagiram. Če, če kdo kliče Slavek, jaz obrnem. Slavko, po naše. Jaz sem že spila, Slavko. Malo prilagodimo. Slavek. Vse rekle. Igen. Si on parle tout le long. Ja, poliglot. Ja, poliglot. Očka, očka je postal, Perčič ima, koliko je star otrok? Ima, sina ima pol leta starega in poroči se bo vsak čas. V Šenčurju živi. A to je v Šenčurju, ja. Tam poglej skozi okno dol. Kras! Pokazi svoje škrbaste zobe. Zdaj pa dobil befel, da mora iti domov. Poglej, verze dela. Jaj, kje ta zelo. Vse bo skoval v verze. Ujema potem po metru in še po smislu pa sploh. Ja, ravna pa še po rima. Po tradiciji. Se poigrava z... Včasih je pa še kakšen akrostik zadej v rima. Konvencami, ja, z konvencami umetnosti. Kako mu teče, glej? Gra, pomanija. Ni poezija. Zdravo, zdravo. Zdravo, ljuča. Daj bi se rekel, ker če ne je bilo tako lepe aliteracije, kot je gospa povedala. Za merlot. Ne, merlot. Pa bo pa merlot, pa ne veš, koga to je. Merlot. To bo ni slepo. Glavno ni Bernot. Ja, pa bi tudi vsi truščani. Zdaj na dobro razpravljaj. Lege ste. Ja, sem se gor. A vi ste pa prvi želeli. Vso mi jo bi podarili. O, ne. Mahat, mahat, mojca, mahat. Vidiš? Ko ste visok prišli, a kje pa ste prišli gor? Ja, to pa skrivnost, ne, Jure. Kje ste prišli gor? Kje ste prišli gor? Kje ste prišli? A so ga šle stopnice? Stopnicka. A so stopnice? A so gor posteljce, mojca? Ja. A što le? Ne, tebe. Način kako, ne, naučiti nekoga pisati. A pa slikaš? A dimnik? A mamico? A dima, ha? To ne moš strašno reči, ne? Mami! Da, ti pojma nimajo. Fejtka, fejtka, fejtka ste! Da, da ne poznajo take Amerike, ne, večinoma tam srednje, tale Midwest. Ja. Da tam ne srečiš. Ja, in se bereš od zgoraj, dol, dobiš ime, da ti ime. Isto je bilo krati, da se je bilo kakšno moda, moda. Koriše rabi človeka, a človek rabi mir gora. Rič rabi zmiraj svit. Ja, ampak ne pa nas. Zdaj pa tle, to? Ti pismi je za vas skoval in grafoman ne pripravl. En pol bolivar in pol petna, sicer tržiča in to ne Če je bil na svetu raj, potem je bil gotovo tukaj.
Gospe Mariji Žagarjevi v spomin s prisrčno zahvalo za nepozaben spomin z Žižlavžiča. So ne strano ščitincu. Ja, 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 to, a to ste videli. Ja, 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 to se bo izkoncilo. Su odgovornemu se bo. Ščitincu. No, mene stome. Ščitincu. No, dobro, pa on no, tukaj kujš. Mamo, kujš. A se spomni. Živi inventar. Jaz sem prečutam na tej tijem. Esteti je... Ja, prižiljamo. Kolega Puča. Čez je čez... Plat je tvoja koža. Na enkrat ko čez na... Mira, kaj se še sopir, sopiriš? Ja, da ne pije, ja, ja. Da. Sam lijek. To se prejimo. Čokolado pojem celo, če bi bile čokoladne, ampak so se spremenile. Ne, vse še malo. Samo kakšne pete spremenile. Miran, gremo, no. Gremo. Sam podpisala se bomo še, Mojca, so šti podpisala? Ja, Mojca bo tudi. O, koliko je lepo ki tega. Na komando, o, na komando se ne. O, aha. Ja, to po smehu ljudi. Otvoren tako, prvi. Ja, hoti jo do strehe. Takvi. O, funkcir. Kako? Ja, so si zatke. Moje oče, oče nikoli ne se smeje. Samo v očaku ti pokadim. Mojca, so šti tudi podpisala, na pet. Je težko delo, ne? Ja. Vse življenje. Vem, mi pogi že v kako se smeje. Mojče pet, se boš podpisala. Juri, Juri, kaj že bi? Krasno. Juri, spušo. No, Jure se je tudi podpisal. Zelo dobro si naredil, Jure, veš? To ne zna. Majtke so pa tisto. Pa lahko bo srečo vjem. Ja je kuga mravnika. Mama.
ali. Ja. No, vidim, odkud so. Lega, žega, žega. Ja. Lej, zdaj snemate. En okvir urnik bomo zdaj napravili, tako da tisti, ki se ostaja, ve, kdaj, kje, kako in kaj. Zdaj gremo skupaj čez Litijo do Šmartnega. Pri Litiji, tam je pol ure odmora za čaj, kofe, ker je gostilna že odprta. Zdaj smo pa zgočiti. Zdaj bi računal tako, da bomo ob 23 na 8 tam in 21 čez 8 gremo naprej. Tam se en čas držimo skupaj zaradi tega, ker en čas je lahko še kaj problematičnega. Gremo tako levo ali desno. Potem, ko gremo v hrib pa gor, naprej bomo že vse zmarkirali, naprej bomo že vse zmarkirali in tam lahko gremo tudi individualno ali pa po dva, po dva, po dva. Gor na Liberi, ko bomo že na soncu verjetno, to je prva cirkusa, pri kjeri se bomo ustavili za prvo, kako bi rekel, skrokovno služanje stvari, ne bo naporno, nekaj malega, morda tudi prva malca ali kaj takega, drugače pa na vrhu Grmade. Tam je razgled lep. In za Arhipes potem pri zidanci na Gobenku, Bočeva zidanca, in spodaj v Moravčah, blizu hiše, kjer je živela zidarjeva Toma. To je naslednja postajanka ali postaja. Naslednja je tam, kjer je bil grad Turn. In to je potem zadnji spon do Čateža, na Čatežu, pa če bojo imeli juho kuhano, bomo juho jeli in tako je. Torej, približno tako. Jaz računam, da bi po zastrni tudi postanki bili okrog pol dveh do dveh na Čatežu. Vlak gre pa takole, če imam prav v spominu in če sem prav pogledal. Približno 20 čez 6 iščem Lawrence-a. To je bližja pa lepša pot kot na Veliko Loto. Tam se bomo tako na Čatežu spet vsi skupaj dobili in bistveno je pravi čas z ceste iti na desno, pa potem je enostavno. Ne? Tam moramo biti čez skupaj pa na vlako čim bolj. Tisti, ki bi prvi vlak zamudil 20 čez 6 in si je ob pol 8 ali nekaj takega v Ljubljani, tisti imajo še en vlak, tako da panika ni potrebna za ta del. Najhujše je na Čatežu stati, vam kar povem, od Mize pa od Cvička in potem iti naprej. Ampak nekaj izgledine bo potrebno, ker vlak mogoče bojo pa bil. Volja more biti. Prosim? Volja more biti, pa gre. Volja more biti, ja. Torej, smo se odmenili, zelo do Šmartnega, Šmartne pol ure, potem pa naprej. Ampak prosim, ne preveč se tam potikati okrog. Če kdo nima zadosti jake in pijate s tabo, pa mislim, da bo preveč se stradam, sem je tudi še trgovina, lahko še kaj kupi, kruh bi lahko prosil, lampo in tako naprej. Pol ure, po tistem, ko smo v Šmartnem, gremo naprej, torej tako. Pred cirkvijo se pa teremo. Zakaj je takšna pot? Prvič je Sava bila zaprta s to tesnijo pri Zagorju. Če danes greste po cesti dol, pa gledate, kako je to usekano noter. To je fantastična naravna znamenitost, če ne bi bili navajni, da se peremo po Železnici pa po cesti tam dol. Ne? To je par kilometrov take tesni, da je enostavno neprehodna. Ob rožu Barga, na eni strani strašni hribi, tam križ in tako naprej in pri Ljubljanskem gradu je kakšen trak, ta zabira tudi vodi odtok iz Barja na zlo proti Savi in čez ta prak se je potem lahko šel na dol pa na Dolensko in tako naprej, za Savo so povedali, da ne bo nikamor prišel in zato je ta pot iz Ljubljane šla dol proti Dolenski. Ljubljančani so imeli to možnost, da so vse to obdavčili, ocarinili in so bili pasi, ne? To je znana reč. Postavili so dva mosta in konec, nobenega mosta več. Na teh dveh mostih so imeli trgovince in tu so pobirali potem mostnino in tudi od trgovcev, tu cela stoletja je to trajalo, zahtevali, da kdor je hotel premik čez Ljubljanco pa naprej na Dolensko pa v Orient, je moral pri njih deponirati blago za 3 tedne in ga prodajati po nižanju cenu. In
tega dobro lebali, kot bi rekel, trubali. Ja. Kot bi rekel, trubali. No in Šmartno je bilo nekakšno sekundarno križišče te vrste v tem sistemu teh poti oziroma križišč. Z kulturno-zgodovinskega vidika ali pa z našega se treba pa seveda spomniti točnega Slavka Gruma, ki je bil tukaj doma, potem morda družine Stare tudi, slikar, arheolog stari Stare, potem in če gremo še naprej. Spet ne po dolini, ki potem, to je tale dolina, kjer se znam tudi še desno, na Bovenšperk, v Albazorjev, pa potem naprej bodi si na Stično ali pa na Trebne, ampak gremo levo proti temu Kumskemu hriboju, potem gremo pa naprej gor na Libergo, kjer se je Levstik zmotil, ker je napisal, da je treba nekje v nekem trenutku kreniti na desno, moramo pa na levo. In to nam je pokojni profesor Slodnak zmeri pokazal, je rekel, tukaj se je Levstik zmotil. No, in zdaj gremo pa naprej, ne, to bomo rekli. 5 minut zamude, ampak smo se zelo zgodili. Ne bojo me prezvrimali. Ej, boj. Imamo težko bredo. To nima noben taks. Ne. Težko bredo. A vidiš? Ne moreš imeti drugo. Ponosna snik, Poborim to snik na lepka. Vse so vidi, ne? Dej, piraj si ti, no. Ne, tega ne. Če te, a te res zelo boli, ali kaj? Uh-huh. Imam jaz zdravila samo. To domače je. Pa to bo boljši, ne, boljši zdravila. Peter, kaj boš pa ti v nahrbtniku? Zdravila? Dobro. Cak, akcija. Lahko kombiniram. Približno zaradi tega, ker njegov potopis ni tako zelo natančen in popisujoč, da bi človek lahko zelo natančno te stvari določil. Kdaj je potoval, to je drugo vprašanje in to nas v bistvu pravzaprav ne zanima. On je jeseni 1855. Dobil službo domačega učitelja pri grofu Pačetu na Turnu. Do lokacije, kjer je bil ta grad, bomo danes še prišli.
in ko se je vozil iz Ljubljane ali pa z Dunaja z vlakom, čeprav včasih šel tudi peš, je izstopil v Lipin in je potem šel tukaj čez peš do graščine Turn. Na Turnu, kot rečeno, bomo še videli in si bomo ogledali, kaj je bilo in kako je do službe pri grofu Pačetu prišlo, bi bo pa dobro povedati. On je 54. leta bil pred maturo in ker mu je smrdela matematika, stvari na svetu štiri so, ki se mi gnuse premočno, algebra stenica, govno stara mica, da njegov epigram iz istega časa, ni na pravu mature. Slodnak je malo patetičen literarni zgodovinar, trdi, da je odpovedal predvsem zaradi kaplana Antona Globočnika, s katerim je bil sprt. Levstek je bil namreč zelo nadležen človek, ko smo tisto pravični in je posod hotel biti prvi in je bil skregan z vsemi, ki so prav tako hoteli biti prvi. In Anton Globočnik je bil eden izmed štapnih. Sprla sta se na veliko, po drugi strani mu je pa matematika res delala nekaj težav, preglavice in potem, ker je hotel biti zmeraj tudi ekshibicionist, popoln v vsem, je nenadoma tik pred maturo rekel, ne grem delat in interpretacija je bila, da je sprt z kaplanom Globočnikom. Jaz osebno nisem o tem prepričan, tu gre za neki osebnostni defekt, tudi v Levstiku samem, kot rečeno, ni imel možnosti, da bi bil na tej maturi prvi in popoln, perfekten in je na neki način zbrisal iz, torej, z prizorišča. Potem pa seveda ni mogel študirati filologije, on je bil zadrt filolog že vnaprej. To je romantični refleks takrat, jezik, zgodovina, etnologija in podobne stvari, to je višek vsake znanosti, ker se s temi identificira narod. In ker tega ni mogel delati in bi lahko študiral samo tehniko, tehniko se je dalo študirati brez mature, ker je takrat veljala za manj vredno, on pa zato ni bil nadarjen, niti se mu ni ljubilo, ni vedel, kaj bi. In takrat je potem prišel pod roke razpis nemškega križarskega reda, ki je rabil duhovnike in je imel v Olomucu na Moravskem lemenat, šolo bogozlovsko, tja bi pa lahko šel brez mature in je šel gor. In gor so ga potem tudi Čehi zelo hitro posvojili, bil je glavni, zelo hitro je učil Čehe češčine in stare češčine, to bilo vse Velevstikovi značaje tudi, ne. Bil je pa tudi nadaren za te reči. Ta čas je pa v Ljubljani išla njegova pesniška zbirka, pesmi, in v tej zbirki je Kaplan Globočnik odkril, kot da so tri ali štiri pesmi bogokletne. Če jih danes pogledamo, je to čista nedolžnost in ne veš, v čem bi bila stvar bogokletna, ampak takrat se je dalo to tako razložiti in je poslal ovadbo v Olomouc za njim, češ takšni, takšni je Levstik, takšnega tam ne boste gledali, prekličene te pesmi. In takratni šef tega bogoslova, tudi nekaj večat ali nekaj takega, ga je poklical k sebi in zelo ga je menda cenil in je rekel, Levstik, zdaj bomo prepisal te tri ali štiri pesmi, ker je prišla takšna in takšna ovadba iz Ljubljane. On pa kot Levstik ne bo. Je rekel in ni hotel preklicati, te niso razumeli sami po slovensko, kaj to pomeni, komod so bili, poklična solidarnost je delovala, če še je duhovnika ovadil, potem bo to že nekaj na tem, zadrži in tako naprej. In so rekli, ja, potem pa ne boš pač pri nas v bogoslovju. In so mu dali 300 goldinarjev, ne, 100 goldinarjev odpravnine. 100 goldinarjev bi bile pa danes, recimo, ker so bolj mejšnje učitnosti pa zdravniške plače, polletna plača. Takšno odpravnino je dubo in je šel peš iz Olomouca po mladi 55. na Dunaj. Potem se je tam družil z Miglošičem in Karadžičem, ta dva je občudoval brezmejno in tako naprej. Junija mu je pa zmanjkalo tudi zadnjega denarja in je potem peš šel nazaj na Kranjsko z Dunaja. Anekdota pravi, da ko je prišel na most čez Dravo v Mariboru, je zadnji krajcar vrgal čez ramo v Dravo in je rekel, kamor je šlo vse drugo, naj gre pa še to. In druga anekdota pravi, ko je potem šel še naprej in je bil precej prepoten in umazan in se dal nekje v Savi kopal, so mu v mesto jegov po vodi lazil, so mu ukradli obleko in je moral potem pri neki hiši dobiti nekaj tunja, da se spet obleko in je šel naprej. No, on je šel potem dal proti Novemu mestu, imel je nekega prijatelja v Krškem, njegovi so se takšne že preselili iz Reti v
Prešno pri Novem mestu in tja je bil očitno namenjen. Tako da najbolj že takrat, 55. te poti ni upravil, kasneje enkrat in, in verjetno res od Martina, ker govori več o, o Martinu. Ne? V 55. poletja je potem doma na Retja, kamo se je zatekal, napisal Krpana, ne, Krpana Junteza in te stvari, so pričari, drapsevici to potem igrali, napisal za nekaj kozov, te so delal, ki ga se zdaj dobite na cesto, če greste v Kočevje, bolniško zaščiten, zato ker je tudi lep. Odigrali so Junteza, bil je velik uspeh in tako naprej, ampak v jeseni je potem šel pa na grad Turn, tukaj dol pri Svetem križu, oziroma z današnji Gabrovki. Ta grad je bil, ko smo še s Lodnakom hodili, tega sicer do časa, 20-30 let, je bil še kar v nekih spodobnih ruševinah. Med vano so ga požgali, tako da ni bil več obluden. V teh letih, potem naslednjih 10-15, so pa okoliški zidari, ki so potrebovali kamenje za kleti, ta grad raznesli do zadnjega kamna. In danes je treba že zelo pogledati, kje še kakšen kup, kje še kakšen sodra, in tisto vam pove, da je bil tam grad. In pa še nekaj se je zgodilo, tudi to bomo videli, v to stransko dolino, ki je grad Turn stal v ustju, je peljala po stari šegi arhitekturni nekakšna pot, ki je bila obdana z alejo, obkrožena z drevoredom, kostanjev. Ti kostani so tudi še stali par let nazaj, danes boste videli morda samo še dva. Vodila je pa do dveh, treh ribnikov, ki jih tudi ni več, nekaj močvirja je še. In v teh ribnikih so plavale tiste znamenite race, od katerih je nastala znamenita Levstikova pesem, dve odri sta prileteli v zemlji kostalni grad in tako naprej. Dve odri sta odleteli, jaz sem pa sam tukaj in žalost in v srcu. Pa glede na Zidarjevo tono. Kdo je bila Zidarjeva tona, to bomo povedali dol, ker se bomo za hitro sestavili v njeni hiši. So to romanco Levstika z njoj, iz katerih je nastal potem tudi ciklo Zidarjevi, torej tonjenih pesmi, tudi osebo še dvoje, troje besed. Tu Čejstvo z Nibergo je pa prvi del potopisa. Vse tisti njegovi znanci, tista babnica, ki kure prodaje in pase in tako naprej, vse to pač poduje tukaj čez. Ne? Kot rečeno, to je bila stara prometna pot. Bode si peš, bode si, da so vozili ali pa na konjih nosili. Ne? To asfalta, gotovo, da ni bilo, ker je to šele tudi nekaj let, 3-4 leta mogoče. Prej so bile to skrze, tudi še, ko smo mi hodili študenti, par let nazaj se dolce, je to, ki je se dovoljšo. Zdaj pridemo pa, pogremo naprej, ko se boste spet odločili, da gremo, pridemo na vrhu na grmado. To je grmada, ena izmed številnih grmad, kjer so kurili ognje, kadar je pretila hruška nevarnost. To je bil neki tam-tam, slovenski, ne? Sem zlobobnem, tu si se bo ogen kuril, neka primitivna oblika sporočanja, alarmiranja. Tu gori se bo potem pod cepi. In tu smo zdaj zašli, dokaj niso zdaj malo markirali zdaj zadeve. Ker stara pot na Gobnik pa dol do Moravče se je popolnoma zarasla in na vrhu grmade to besedno zapelje človeka na pot, ki gre naprej po grebenu in ki pripelje potem z druge strani na Čatež, tudi pridemo, samo ni avtentična Levstikova pot, je pa lepša, to vam pa lahko rečem, če boste kdaj hodili, pa če vam ne bo ravno zato, da bi hodili po Levstikovi poti, je tam priporočljivo. Nekajkrat, kot rečeno, smo že šli. No, danes to ni več problem, vsaj tako so mi obljubili, potni lani tudi najbolj, da niste več imeli problemov, ne, da se dalje do bojče vezirance. Do tja še, ja. Spodaj, pred Zidarjevo nekdanjo domačijo, ki jo misli obnoviti tudi spomeniško, namreč glede na arhitekturo, ne zaradi Zidarjeve tone, pa ve Miran za neko hišico, kjer imajo dober in poceni cviček. Skupaj bomo poskušali odkriti. Pri Bojčevi ali Bajčevi zidanici, kjer se je Levstik postavil in kamor je lociral svoje premišljanje o slovenski literaturi, pa se ne bomo stali, zazidali so je tako rekoč in nima nobenega prave, rekli, stare vrednosti. Več, da je neka palirska arhitektura, tako da bomo šli bolj ali manj mimo, dol v dolino,
pa z Moravče in potem po Moravški dolini dol, do gradu Turna, eno dolino naprej, ampak to bomo že videli, pa potem desno gor in tam sledi še zadnji spon do Svička in Juhe na Čatežu. To moramo pa še prej malo iz Moravske. Ne, se je že dogovorjeno, ja. A, je že? Ja, ja. Samo v drugi gospodini, ne pri Roštanu, ja. Ravnikar se piše sedaj. Ravnikar se piše sedaj. Mal je prišlo do asimilacije pa, pa teh premetov, ali kako se to že imenuje. Ne bom več kar se videl. Desetletje se omenil. Po nekem bergu, ne vem kam se zbiljujem, da gremo pa pač naprej. Če ste za toč, ne bo lahko še malo posedimo, samo prav, prave vročine ni. Kaj pa želite? Do zdaj smo nekako še po voznem redu. Pa pojdimo. Pa bi, ja. Gremo? Ne ti pade do 12-ternika, ej. No. Imam noter. Tonček pa ta zaščita zadnja pa še ni, ne? Ta pa se gleduje, če se kdo drugoče. In če še teren? Ja, ja. Če mali bomo počakali, vse grejo. Čas se bojo vsi nakapljati, ne? Opa! Še unele počakamo, pa bomo začeli. A je kdo še čist zadnji? Ne. Ali so pa odpeli čisto zadnjo? Ne, ne, čisto zadnjo. Ja. No, zdaj smo se videli na tablici pri Tonini hiši, to je bila čas gostinna. In sem je hodil Fran Levski, ki je bil za domačega učitelja nagrado Turno, to je diktatura poje, mogoče znali, na pijačo, pa na moževanje, ker on je to obratil, še izreti ven. Doma je bila edina hčerka ta Tona, ki je bila pa med dve leti starejša od njega, od Levstika in enoglavo višja, tako družabna. In, je bila tipična za Levstikovo žensko izbiro, če si zdaj na to stran pogledala. On je očitno trpel za nekim materinskim kompleksom, zelo zgodaj šel od doma. Iz Reti je sam gojil neke vrste kult. Moževanja in očetovstva in podobnih reči in še na koncu, pod konc njegovega življenja, ga je njegov prijatelj, kasnejši župan Peter Graseli, imenoval mizoginec, se pravi sovražnik žensk. Je bila pa to neke vrste samoobrambna gesta, ker po drugi strani so ga po ženske zelo zanimale in zelo privlačne in ne bi bilo manj, če ga ne bi.
ko je na koncu potem, ko se mu je pomračil razum zaradi telesnih motnj, zaradi uremije, ki je izhajala iz neke ledvične bolezni, je potem pisal dnevnik in v ta dnevnik si je zapisal tako rekoč vsa imena žensk, ki so mu kdaj motila razum in srce. In tu jih je na dolga vrsta, dolga vrsta. Med prvimi takimi je bila Zidarjeva Tona. To, kar ga je pri teh ženskah gostilniških še posebej privlačilo, je bilo to, da so bile zelo odprte, da mu ni bilo treba se matr, da bi kaj govoril, ker je bil popolnoma zaštekan recimo v teh rečeh. In je potem ženska povzela posebej in mu je bilo nekako udobno. Tudi kasneje pri Koširjevi Prani v Tacnu pod Šmarno goro piše Erjavec, da je Koširjevo Franjo na takem sestanku, na katerega jo je povabil, da jo je učil slovnik, pa in tak se reči. Skratka, neprimerne teme, primerne sestanke. Ta Zidarjeva Tona je bila strašna obsesija njegova in iz tega je nastal potem, iz tega čustva je nastal potem ciklus pesmi, ki se imenuje literarna zgodovina Tonine pesmi in so šle deloma v almanahu Mladika 1868 leta, deloma kasneje predelane. To je ljubezenski dnevnik Levstikov v verzi. In tu dobimo najbolj nežne pesmi, kot sta tisti dve otri, ki sta prileteli v jezero pod Skalni grad in ki smo že omenjali, do najbolj nenavadnih med njimi, kada je bil Levstik strašno razburjen in razburil se je kot kakšen petelin, kot pravi Frango Vekar in je potem tudi kričal tako kot kakšen razjarjen petelin, kot prav tako piše za Vekar. Takrat ni imel prave mere za nič in je recimo v eni pesmi je primerjal tole Zidarjevo Tono nesrečnico z grmom, ki jo popase in požre vsa kozo, ki pride na in je že vsa obžrta. Naslednji dan je napisal pa spet kakšno zelo milo ljubezensko izjavno pesem. Naj to je dobesedno vrelo iz njega. Po drugi strani pa iz njegovih predsmrtnih zapiskov lahko razbiramo, da mu je po svoje medla razum tudi neka guvernanta na gradu Turnu, tako da je bil, kot se reče v žargonu, danes pluralno razpoložen v teh rečeh in strašno občutljiv, v celoti strašno občutljiv. Ženska je bila iz bogate hiše, to je bila takrat, prosim, kar pogledajte si, to je bila takrat bogata hiša, to ni bila tudi koža lesena, bila je zidena, zdaj je sicer že razlaša. In bila je pojem premožnosti. Gostilna je bila, kot sem že rekel, ženska pa bi podedvala še eno posestvo, ker je bil neki njen stric, bila je Dinka, je bil brez otrok in bi pobrala to in še uno posestvo, kar je pa spet neki zelo značilen refleks Levstikov in teh zgodnih slovenskih narodnih mož, da je treba na narodno idejo pripeljati tudi premoženje, tako kot pravi Mencinger izrecno, ker je politična moč je vendar tudi moč lastnine in premoženja. Mogoče se Levstik tega niti ni pošteno zavedal, tako da tudi ta lastnina mu je v veliki meri imponirala. Manj znano je to, da je iz vsega tega, zlasti pa iz svojega odnosa do guvernante na gradu Turnu, potem poskušal napisati celo roman in se napravil osnutek, kakšnih 35-36 točk, kako je to šlo, potem pa kot Levstik, ne, zagnal se je, naenkrat napihne en balon, naslednji hipec mu že spustil nekje in potem je konec. Nekaj napravil, kot idejo vrgal, potem pa je to splahnelo v hipu in naslednji hip, že naslednja ideja. Zato je vse v posebi, kot sam pravi, potem v popotovanju izvihije do Čateža, ko piše tam program. Zidarjeva Tona je kasneje, ko je Levstik tudi že odšel od nje, že malo v ženskih letih, tam nekje po 30-ih, nekaj takega, za te reči mislim, tako da ter mogače so ženske do smrti mlade, se je poročila z nekim čevljarjem Veradeča, zadaj, daleč. Zakaj, ne ve, živ krst, niti slodnak, neki je to zelo na danko raziskoval. Očitno je moralo biti kaj vmes, da se tukajle, kaj se je, ni nihče več zanimal za njo, ker je pa očitno neka, mogoče, kaj sem spravo, za takratne pojme sramotno zadeva, nekaj takega in je šla zelo daleč proč. Tako da je na koncu koncev, Božja roka je zelo dolga, umrla v veliki revščini. In to tam v Radečah ob Savi, čez hribe in doline. Tako se je potem ta usoda tudi
končala. Kako je Levstik deloval tam na turnu in kaj se je tam, dogajalo bomo pa še tam dve ali kjer rekli in tam bomo potem tudi tele pod šolo končali. No? Ostalo se bi potem tudi filmi pri Roštanu ali pri Ramica. Recijo za to, da se ja ne bi zgubili. Vprašanje, po kateri je Levstik takrat hodil in to tudi ni tako zelo važno. V mestu, takoj ko smo prišli iz Grmade ven, ko se je spet otoplilo, ko smo prišli v sončno stran, je, tam blizu je bila Bojčeva zidanica in na to je seveda lotiral Levstik svoj domislek ali domišljanje slovenskega literarnega programa. O tem veste že zelo veliko, zato o tem tudi ne bi govoril. Kada smo prišli takrat, ja, ko smo zdi še mi študentje in nas je vodil Slodnak, dvakrat sem bil, je zmeraj rekel, tukaj bi se moralo vsakemu Slovencu utrniti solza iz očesa. Tu se je začela slovenska literatura. In mi smo morali biti zelo resni. A se tole samo ohranja lupina, noter pa ni nič? Ne vemo. Imajo v načrtu litijska občina, da to obnovi v prvotni obliki, kakšni namenom ne vem. Ampak ta zunanja podoba je takšna, verjetno, kot je bila približno takrat. To. Thank you.
Vladimir, ne? Ne, ampak me je ekipa. Najkvalitetno prhaja. Sigurno.
ker pot je dolga, pot je trnova, absolutno. O, kako je dolga, dolga pot. Korenjaki, a su vidite da vam niste vidite? Če ti pjesnik ni bil tuk na umar. Ona že roki dole, jole. No, pa pojmo na polje. Ne, gremo na polje, ne, ne pobegnemo. Trika tri je devet, vsaki mora svoja pet. Trika tri je devet, Marko mora zdaj začet. Možno je vlak se daljavo. Odan je dupel. Tako ja me, mora je učili svet. No, dobem skoro. Jaz tako eno svoje podagam, znate? No, ne vem. Vanja, o tebi se mi zaga, no svoji radi, minu se boli, za se večne čase. No, tako, jaz sem začel pet, zdaj, ne? Daj, ne. Pusti začel, sam da zbude še lepo. No, vse to pa ne, ne?
Če ni šlo, pa bo šlo, zeno dobro voljo. Zeno dobro voljo. Če ni šlo, pa bo šlo, zeno dobro voljo. Ja pa naj na tla pomečem. Da? Tri, jaz mislim, da je to ne bolj inventivne. Tira, tri, vsak mora svojo pet. Tri, je tri, to ne mora zdaj začet. Jaz ne znam. Tri, vsak mora svojo pet. Tri, je tri, to ne mora zdaj začet. Tu če ne znam. Kolju zlati, klasni stan. Ja, jo, rano, ampak manjka prej kvantov. Pantje oporjejo, vrisajo in bojo, jaz so pričal bojma, vidjo ne znam. Častitim, so do zdaj pa ni več tako, časi zvonim zemim, zdaj pa. Časi pa godanja, časi pa gremeni, prav nešem. Nasve sem kokolik in lahko feta, leto so hoče že celkate leta. Kje bom je mal, kje bom je mal, na bomba bom dajal. Lan sem mi kupil modrc za joške, leta sta hoče že mesečne vloške. Kje bom je mal, kje bom je mal, da bom mal bom dajal. Ker glas je šibek in nežen. Zapuščam bo, pušča tva
Boža si že naredila. Naš objem te se. Kot prijatelj. A vidiš to? Špetala si bom. Aha, Avrila. To pa moraš posneti. Ja, to je pa... V Sloveniji sonce zagore. Ja. Samo v Sloveniji takole sonce zahajajo. Slovenci država zahajajočega sonca. Antijoponsko. Ungaračka. Tvoj v glavo stopil. Je, ne? Zinski. A ti ugotavljaš to? Ne, ne, presadak, ne. Edgar ne mora preveč piti. Samo ne pizdani, tako ne skrit pet. Puni paša. Ne, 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 Dosti je. To je pijaščine. Si šel pijaščine, ja. Kaj pa meni spet? Snem ga.
Resno? Sem tle, da se ob... Nisem. Takole se na vasi počenejo petelini s kurami. Kaj? Na vasi petelini s kurami. Do Loke gremo. Halemo. A zgledajo ti film, ali? Ja, jaz sem se pridravam bil. A jaz se res sem pridravam, ne? Tadam, tadam. Še imaš to posnet? Zakaj bi? No ja. Pa tako si ne meliš padu. O, mehen se. Mehen se smal pogreš. Tako. To bi rekel, mehen filer v stilu, ne? Ja, ja, ja. Potem da bi nešto mažolje, ej. Ja, ej. Odgovarjala boš. Take dolenske darje, da boš delal. Ne bi smela biti ko fizično otruje. Ne bom domov, ej. Tako so ful take kamarena. Bom kar tukaj ostal. Tako glino boš vam delal kamarena, ma. Kjeri poti gre. Ma, no što snima ta tipe, da jo matu sam. Hvala, ko ta herpes dubuje, ko se dik hrate, ja. Ovo dubu herpes. Dajte stopat, no. Če hočemo stik s predhodnico ohraniti. Razpijelo. Jurija, laj so. Zahvaljam, pa me... Jurija, laj so. Zahvaljam, pa me vrlinje pri tebi. Kaj te žiš, če hočem pit? Bežim grope. Dej, dej, goraz da držuješ grupo, ne? Razumem, pa meni tega sem. Dej, odnagno mogoče. To je zdaj znanjena tema. To je nekaj drugega, ki želi sem. Jaz sem vsakom roci, ko mislim, kako sem rešil en kupičen centimeter drvesa. Ja, ne. Tak si. Dobro, viš. Tak sem. To moraš vidjeti, z roke težko. Ne, ti se to, vidite se. Ja, s tole kamero, ja. Ne, tole kamero. Z enim prebrabskom, poštevo, ti že po vloge. Ma jaz mogu izgledati. Jože, te malo tako, malo se ne smelo. Jože, glej, kamera te snima. Pogled. Ej, če na oče. Poster pogled. Pogled. Oker sokolovo. Vidi, samo motni ga danim pogled. To ne, dej ure pokaž. Ok, da još tri ne dobim. Papa, treba je kar tu gledal, kar ti še unga nisi videl, kar imamo od skavence, ne? Ne, nisem. Oh, tiste prima. A je tisti takrat, ki bil ti? Ja, takrat, ker si ti prepodval zgodbice od, od Poljske si prepodval. Ti da ni še videl, kaj? Nisem. Oh, pa moraš prijeti, boh umage. Tako, ne, ne. Zdaj pa še je vide, jaz pa dosti zdelim kuzire. Ja, se grem. Zvonka moram stereti strani. Nekako prišel na rosistiko in so me pripisali rekli, da bi se pa ne mogli se prepoštati za kaj, nekaj se pa dobili s tega. Med pa takrat sprejel in tudi dal nekakšno voljo do rosistike in smisel za to, je bil poleg seveda kolege Franške Gordina, tudi Janez Zor. Janez Zor je bil tudi tisti, ki mi je, ko je med prvimi šel v Rusijo, prinesel marsikatero knjigo, ruske knjige, kot veste, so bili so te redke školstvo. Tako da mi je tudi z tega, tudi v tem, mnogo pomagal in me tudi mnogo naučil. Tako da ga štejem
Poleg seveda tudi Borisa zahvaljuje še svojega učitelja. Vrdate, v tej stopni, v stopni tako imenovanega slovanstva, ki sicer danes ni modno, ki se sicer danes vsaj v naši ideji te želi več predvinovarja tako in drugače, on izgleda voli nam prej. Za namreč ni važna ne rasa, ne nacija, važna je vrednost drugih. To kulturo je on raziskoval, ali se je sločil, ne spoznalo v tistih časih, ki so nekako začetek naše evropske kulture. Se pravi, v nadaljevanju tistega dela, ki ste ga opravili na svih kumetov, na osnovi takšne in drugačne grške in bizantinske tradicije. S tem me je krepil, s tem me je vezal do zavesti, da kakršne koli razmere so, kakršne koli države nastopajo in naša generacija jih imela dosti. To je druga svetovna vojna, to je masika, ki se dobila po svetovni vojni, dodala se je opravljeno v zavesti, da je kultura tista, ki človeka drži in ki omogoča, da se tu vsemu ta človeški rod razvija naprej, razvija v tistem smislu, ki vendar ne kaže, da bo na koncu kljub, seveda, koncu kulture in koncu naše življenjske eksistence, ustvarili nekaj, kar je se ne umetno, kar ima vedno izdano vrednost. Janez Zor in kolega Borisa Pačarnot, tegradista, sta razvoju tega duha in še razvoju tega duha vasi kaj prispeva. Zato Janez, bodi mi zdrav in bodi mi zdrav. To bi vrečo dobil do doktor Morov Kapu. Ja, jaz, oziroma, kolega Matjaš, moj prijatelj, soborec v slavistiki, moj vredni skritik, je predlagal neki tako častni naslov. Tu je mogoče, on je sicer nekoliko ironičen, ampak mislim, da prijatelj ni isti veliko resnice. Jaz te, ne glede na to, ali si dobil neko listino, ali ne dobil neko listino, smatram za doktora slavistike. In to še veliko prej kot danes. Ker je on to poveduje, prosim, da to spremimo. Moj naslednik, jaz sem moral 47, da
Jakom in Boris Paternum je prevzel predsedstvo vse slavistike. No, ampak zdaj je, to je Kaučinski, zdaj patos, ne mete, da je to moja interpretacija, ampak je na meji barbije, ne, pač tako. To je Virgalos Jana Sebastiana Papa. Rodina vjehala do Haden. Sam zostal v tem gromnim domu. Po Valerija rokami tukaj. Bardzo śmieszam mnie te zgłocenia i te pelikany rzeźbione jako niechcenia. I te chmury mknące na górę, jak fortece, jak moje chubi odchłodnie. Cóż to za rozkosz włączyć przez pokoje z panią muzyką wytwoje, jak las jesienny, świece i zdarza czerwone. A dzisiaj jest Wielkanoc, dzwon rozmawia z dzwonem, bo smutny jest. W starych szufladach są stare listy, a w książkach zasuszone kwiaty. Jak to miło plądrować wśród starych papierów o świąteczne godziny pełne złotych szmerów, o wytchnienia, o kantaty. Ubrany zielony aksamit brodzę, błądzę tymi kojami i po galeriach i po schodach. O, jeszcze tyle, tyle do wieczora godzin, żeby mruczyć, żeby nuczyć, żeby chodzić, żeby płynąć jak zaczarowanie. Ciemne jak noc portrety witają mnie w salach, jeszcze bardziej ciemniejąc, kiedy się poddala. To śmieszne, że niektórzy nazwali mnie mistrzem. Mówią, że w mych kantatach zamknąłem niebiosa. Szkoda, że tu nie wszyscy znacie mego kosa. A jakże ten kos śpiewa, jakże ten tak bliżej, jemu wiele zawdzięczam. No i wielkim chmurom, i wielkim rzekom, i pierwszą twoją chmurą. Spójrzcie na te niebieskie hiacynty, na te krzesła z czarnego drzewa, na tę klatkę z papugami, która śpiewa, na te srebrne okręty, które wiatr południowy podbiera. Tak, spójrzcie, to jest moje mieszkanie. Też wspomnienie o Janie Sebastianie. Mówią, że jestem stary, jak rzeka, że czas coraz bardziej i z rąk mi ucieka. To prawda, że mi wiele godzin przepadło, ale to nic do diabła, ja gram na mocnych strunach i są jeszcze kantaty moje. Nieczasne, jak zrobię. Zaraz przyjdzie rodzina i zacznie się uczyć. Córy moje nam wsiądą, przejrzą się do lustra i chmara gości ściągnie i wstąpi na nas. Odjedzą sobie setnie i piją dobrze i pastel z gobelinu też kupnie na kodzie, a potem wieczór przyjdzie i zniknie płatanie. Polepsza od nich skrzypiec, gdy grywowe marze, niż i perły, o których zamierzony marze, niż sonaty mych synów, niż wszystkie marzenia, taka chwila wielkiego, wielkiego wytchnienia. Właśnie teraz, gdy widzę przez zadanie szpary, rzecz niezwykłą, zawrotną, szaloną nadmiarem i osenne, jarzyste dnia. Prevajalec za upoljski brigadi
Zmedeni kongres mednarodni slovenski, kjer so starejši od nas, ena pa zdaj bi skoraj rekel, da so bili mlajši, ko smo mi zdaj, da so dobili častne doktorate, pa so potem izgubili diplome in so po celi Varšavi tiste diplome iskali. Na srečo imam še slike, kjer je še Kurilovič, Tinka ga dobro pozna, Kurilovič in drugi. Oziroma označeni vsi, tudi same, bo, kje smo, kaj smo, kako smo. Tisti del, ki je, ki bomo tako še zelo let, ne bo kaj bistvenega, kako se premijo. Smo, kako smo. Zato stane ne bi zelo melankolično, mislim, da je to stanje, klima in svoje prijatelje. Jaz mislim, da je to trenutek, oziroma čas, ki omogoča manj jeze, pa rečem miru, omogoča, manj neke znanosti v svojem osilju, pa več nekaj smeri, da smo včasih prezrli. In omogočeno se zame kot velike resnove, ali je resnena zemljena. Človek od ovih ideji, kde da se oznamlja, da nobene reči, ki jo gledamo samo za resne strani, se ne moremo naučiti. Bistvo mora gledati sve, in tudi jedan veliki monitor, ovo je nedobar procedurov, matjaški. I tudi drago, teorije dolegoj smeta stvari s ovom vrti. Mislim, ta varijanta spada zravo, šekstvi, dnevni šekstvi, če ne bi mora, tako ne pravite, i mislim se da vi preprosti, svi to ne vrti, ne vidi ni to, če ne vidi, ne vori, u sebe smavi, ne vidi ko moja, i mislim da malo te duši vidi, što nekoliko već prinese, do tako mislim. Če je svoje življenjsko, natančno pogledam,
bistvu sem ravnal samo takrat prav, da sem ravnal popolnoma anarhist. Mi smo se zgodovinsko srečno, zelo politično rodili v letu 1941, od 15. stoletja do 19. leta. To je bil pravzaprav čas, to je bil razpatetičen, ko je bil slovenski narod od najmočnejših sil Evrope, v bistvu v svojem likvidaciji. Zdaj, da je prej smiri zelo nacionalni, bi tudi individualni, ker je od 18. stoletja naprej smo si ga normalno počeli individualni identiteto nacionalni. In sedaj na vse reko vse te dramatiki, dragični, heroični, krizični, krizični, vendar je da je na 90 uresničitev veliko, velike stvari, to se pravi samostorizme izkričave, samostorizme življenje. To se pravi, če znajo to življenje, v bistvu je to strašno stisna slovenska zgodovina od nič na veliko zadnjega sila. Enostavno povedo prvi generacija, ki je šlaka, na nek skozi zgodovinski stres, ali politički stres, ali ideološki stres, vse nekaj pokrejimo. In vendar je to popolnoma optimistično, vse zadnje smo prav v tem času spravili, kar dovolj moči. Dovolj moči, dovolj zbranosti, zmogli smo pravzaprav ustvariti moč, če že ne pravi to na prijedne med univerzom nekega Humboldtovskega tipa, univerz posebnosti, do današnje univerze, do današnje znanosti, v kateri je Amerikanec, Američan, Knus rekel, samo tisto, kar lahko razložim računalniku, je znanost, vse drugo je umetnost. Tu seveda se konča. Ampak kada smo nek most, normalne kontinuitete, ki je vzmeta tega 15. Kljub vse zakonali sigmo časa, da se družbiš pa na te karakteristike, v bistvu v vsakem času lahko narediš, da ima čisto še. Celo nek nauk iz tega, da se zadnje potrebne, dobro, vsi govorimo, zgodovina diktira človeka, ideologija diktira politika, diktira politika. Moje spomeni so na ovne narave, da je več nazadnje novene politike. Bojim se se, kako bom tisto podobo prišeljno stvar. Ali podobo, recimo, neke moderne lirike. Moje spomeni na prijazne, da je nekaj političnega konteksta, ko se ljudje misli toga, in da se zadnje imajo ljubezni, tudi imajo brez vizi s politike. Tako je vse, da se treba osvoboditi tega in gledati v ročnost, vendarle optimistično, če prav ne smel biti samo optimisti, ampak jaz bi dovel vendar, da Einstein bi rekel, da nimajo prav niti optimistični sistemi, se vsi optimistični sistemi se prevarjajo, vsi pesimistični sistemi se poderajo, če računamo, da v človeških možganih živijo nekako drug pored drugega, tako da bi nazadnje končal tako predolg, ko je tudi s tistim geslom, da nam nikar ne sme biti tako bolj, kaj je čas. To smo se že v 20. leti, ko smišli, da je tudi mi zrušimo na nekoli. To se pa se vedele stvari s tem nekoli. To je vse skupaj na uspehu zdravja. Najprej besede zahvale za
lepe besede, za lepe voščila, za tole čudovito uro, ki mi bo stalno kazala, da pravzaprav ura teče, ura teče. Tistaka, ampak vse tisto lepo je že Boris povedal. Jaz bi pa mečkam takole rekel, osebno se malo vzrl nazaj, 70 let je res 70 let. To smo videli, v drugem letniku je bil naš profesor nad za 70 let. Kaj pa si slikal, in ti sa slikal še postaja, že povečen na zlo in tako naprej. Ampak v teh 70 letih, ki so minila, torej 50, no, 51, recimo, če računam mojte rekordno statistiko, je bilo 45 dan skupaj z Jakupinom, pa skupaj z, se hvala reči, Klokijem, Hartmanom, Gilonom, pa Monijem, Cilom, Kanonikom, pa so naprej, to je bila ena taka prva generacija povojna. Zdaj, jaz bi rad to povedal, da sem bil pravzaprav zelo vesel prvič, iz več razlogov. Prvi razlog, da sem vesel, recimo, ne, da bi tisto, da nisem naredil tega, da onega, ampak da sem o prvič takih profesorov. Recimo, mi smo še tista generacija, ki je doživela naše profesorje, prve profesorje, Nahtigala, Novša, predvsem, ne, kar se tiče Slovja, potem smo Čidriča, pa Osvirka, še v tistem najlepšem takem obdobju. Nahtigal je bil star 68 let, ko smo mi prišli na slovistiko, 70 let, letniku, ampak to so bili gospodje profesori. Kakršnih, recimo, potem nismo bili nekaj časa navajeni. Vsaj, recimo, tisti profesori, ki so se sicer med sabo včasih se niso razumeli. Tudi so bi skrijali včasih, nekateri z nekaterimi. Ampak noben od študentov tega ni opazno. Potem noben od teh profesorov se ni trkal po prsih, ne vem kaj, pa vedel, ja, mi pa mene niste, da ste ne premalo zbirali, ampak ni bilo tega, ne? Ni bilo tega. Torej, Nahtigal tega ni bilo tega. Nahtigal je naš patriarh, ki smo ga vsi spoštovali, ko je stopil, no, da smo vznali, automatično nas je vrgli na konci, ko smo bili asistenti, ne? In smo počekali že v menu svojo sobo, kjer se je potem usedil za svojo mizo in potem kot Bermudsko, tisto popodansko ulico. Ja, ampak mi smo njega spoštovali. Potem profesora Moša, ki je bil najboljši govornik, najboljši predavatelj, recimo iz jezikoslovja, kasneje jaz slišal. On je bil, pa je bil strp, nekaj 50, ne? 55. 55, evo, 55. To se pravi, 15 let najši od tega, ko smo videli, da je še. 20 let najši od tega, od Jakupina, ne? In, ampak bil je, ni napisal 1000 enot. Napisal je, ampak tisto, kar je napisal, je pa pravzaprav resnično nekaj, kar leži. In jaz se spominjam profesorja Aleksejeva iz Leningrada, ki je rekel prav najboljši predavatelj, ki sem ga jaz ni šlegu slišal, je bil profesora Moše iz Ljubljane, ki je predal enkrat v Leningradu in potem prinesel tisti nesrečni študijski načrt. No, ali pa recimo tudi drugi profesori, tisti, ta prva generacija je pa ena osebna generacija. Od Svir, recimo, kar se literature tiče. On je bil govornik, ampak včasih smo mi potem ugotavljali, da tisto je malo neporečje, nekaj manjka, da manjka podprtost. Sicer je bilo krasno poslušati. Ne smem, ampak to niso bili več tisti.
brisa veliko ljudje, ampak seveda tista prva začaranost nad velikimi profesori, ki smo jih mi še doživeli, je bila nekaj veliko. To je bil prvi razlog, torej, da sem jaz vesel, da sem doživel te naše profesori. Drugi razlog je bil, da sem doživel take čudovite kolege in prijatelje od 45. leta naprej, profesor Kapin je bil takrat še romanist, zdravo, slovenščina pa francoščina, da se je bilo francoščina na prvem mestu. Ti bom ne potrolansko bo zdaj povedal. Da nisi pri Ocvirku hotel delati, rekel, kako bi se jaz Ocvirka dosil, kje si vzel rušeno pod A, slovenščino pod C, kje si četo se pod A, kje bo treba igrati. Pa s tem, kje si vzel leta, kje je prišla naslednja generacija. In to kaj je bil profesor Tito Tarnov, mislim, štiri ure smo jaz pogovorjeno, je bila 46 let. Jaz sem se mu pisal, da sem na prvi uro pretalja. Pisem nam, pa gre se ga samo prvo uro pretalja, ja je bil že predvsem. Ja, če bo fantastičen, ki sta fizično dozvoljena. Ja, potem nisem rekel tega, to se ti sramo dal. Zdaj, že takrat si da sem lahko sodeloval
danes s takimi prijatelji, temi ustvarjalci, dovoljno močnimi ljudmi, ki zadnjih 50 let niso naredili ničesar, ko sem vam bilo nespetokrat povedano, upam, da ste me razumeli, da sem lahko z vama, draga prijatelja, in tam našim starostom na koncu, koliko časa lepo prijateljsko sodelovala. Prisrčna vam hvala in želim vam, da bi tudi 80-letnico na podoben način proslavili. Znamo kako le malo breme je vsev v tej tretjem totalitarnem režimu naše sistemu, to je totalitarnisti bilo, jaz mislim, da je to tretji podduhne, podduhne totalitarnisti. In junaško sežuje, če prvo šanse bolj, ko se da še nabavljati. Junaško torej sežuje in skrbi za nas vse, za nas ali za skladno delo, za druge, za svoje vredne. Mislim, da je on vsi sedi. Spomnim se, bil sem njegovi dizertaciji, da je pomaknil stvari naprej, zato da bom to v te teoretske in neslišnosti in neslišnosti. Ni pretirano, ni pisom, ni človek, ki bi pisal vsak dan, piše redko, piše mogoče včasih celo težko, ker piše zelo odgovorno. Jaz mislim, da je potrebno, da se tudi zavedamo njegovega dela, že to delo ni hrupno, ni na vsakem vogalju, ni vsakem knjižnem tisti, ko smo mi. In dovolite, da zdaj dihnemo čašo njegov zdravje, njegov odločnost in pričakujoče vrtete eno pivo vzdržujoče. Hvala. Upam, da ne slišite Thank you.
da bi se spomnimo kolega Gregorja profesorja, da bi se spet piše. Vendar me vedno sodeluje z nami, ne samo po devoškem, na srčnem delu. Vas opozoril, oziroma vsi, da ste tudi veri, kako bi res na področju igranci. Hkrati je še njegova druga knjiga o pravni prozi in je med tistimi našimi literarnimi zgodovinarji, ki gledajo literaturo skozi šanerski sistem, pravi, ki so mogoče najbolj vidni. Najbolj dosledno je izbelo prozni šanerski sistem. Kranje proze je pri nas zelo, bom rekel, velikna vrst, ker preko kranje proze je evolucija literature izredno malo šla in da več prišla. Tako da mislim, da se treba zavedati, da obstoji čestitati, da je tudi preko gremi v pocenu, in je nam rado bilo desnično veliko delo, zavedujemo se, veliko uspeha na šila, pravda. Recimo vprašal naj v dolni ružiščini kaj pove, ali pa v gorni ružiščini, pa naj se pogovarja. Dvomim, da bi sploh kaj rekel. In tako da moramo le braniti to prvenstvo Janeza Zora. Mislim, da je v Sloveniji edini, če kdo ve kaj boljšega, bom vesel, če me popravim, ki resnično zna in ve, kaj so to slovanski jeziki, ne samo, da zna nekaj besed v vsakem jeziku povedati, ampak pozna tudi njihovo zgodovino in zna tudi teoretsko razlagati, tako da je bilo že od študijskih let za nas zmeraj lepo, mi smo bili ponosni, da imamo med seboj Janeza Zora, ker kadar je, recimo smo bili, je prišel Bulgar, se je pogovarjal z bulgarsko, je prišel Ukrajinci, se je pogovarjal ukrajinsko, je prišel Belorus, se je belorusko, lužiško in tako dalje. Tako da je njegovo prvenstvo, kljub temu, da je v časopisu pisalo drugače, je treba ohraniti, tako da. Bi bilo dobro, če bi nekdo od mlajših svojih naslednikov kaj vsakim je napisal in tudi to posebej poklasno. Povej, kaj pri nas tega dobro? To je nas tega, ki se ti koga si to vsakli? Ja, to pa sploh, ne? In Janez Zor, ne, to je pa že prvi taki očitni stiki s slovanskimi jeziki, so bili pa že med vojno, ko je bilo seveda ni bilo preveč zaželeno javno še, da se nekdo uči rusko, ne, in Janez Zor je kot petošolc prihajal že na lektorske vaje preobraženskega Nikolaja
In tam je ta, to Jan Zor zdaj že bolj poredko pove, ne? Kar si je najbolj zapomnil, je bilo to, da kako je ženski razlagal ahanje v ruščini. V ruščini imamo ahanje. Piše se moloko, a izgovarja se moloko. Bil je doma iz Nižnega Novgoroda, kjer kopajo Jagodica sva prišla skupaj za kristo, torej da je ekstrakcija, orientalist, lako in jagodic, pokojni ustanovitelj orientalizmi. On je pravoženski pa tam nastopi in je rekel, danes pa Mahanđari prijedem Rusi samo glas. Da, ha, tale rušna je pa podobna slovenščina. Jaz sem pa po času gotovo, da je to čisto slovenščina. Zdaj pa rekel, ja, je pa udarjena O, izgovarja se kot A. Na primer, da, piše se moloko. Izgovarja se moloko. Bil je gospod precej visoke postave, zelo trebušate. Tista njegova trbušnost je bolj izpadala, torej je ven lezla, zaradi tega, ker je on dobil iz Argentine od tene žlahte, tiste gospe, ki je prinesel domov, obleko. No, in tiste, on je bolj ozdeli ukazal, torej mero posled. In zato, da ne bi mislil, ko smo pa nas imenovali jemo, je on posled zdeli malo manjši čudi. Da je on skoraj tisti, da je duh pozdravljen in žrtev, in da znaj ga pa ni mogo učeti. Noga vid s ti nosil, ne? Ene pametne tiste patike, ki so bile tudi mečkom premešnjene, če se spominjate, da ste matove patike, so bile take, da jih je bo treba skredo pa namazati. To je to najprej obu, potem pa skredo namazati. Nije nema tista seveda kreda tudi po nogah, ampak to ni važno. Važno je, da imamo velikan zidov, vrtnico, meri, vsak dan svežo, nemo potnevo. Kukar bajerom, kukar bajerom. Aj to mogoče. Pa se mi še dobro se je vrlo. Pa skrilo. Zemo so te krilo. Ma, tam tudi to. Ne, In je v kapuco dal. Jaz sem mislil, da je zelo tisti,
težni plač, ampak ne, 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 ne. In tam, na podniku je ravno Erika Šalamon, ne, njegova velika simpatija stala, in on ni mogel kaj, to nima, ne, da bi se stal. Jaz sem stal pri ne, ampak je pa vele, ki se smeljam, ne, in kapiram, ne, in morim, ne, ampak ti se ve ribi, ne, ne, ne. Ona se je hotla redat, potem pa jaz citar, pa se ni upala, potem pa jaz bil prišel, pa sem videl, kakšna je situacija, pa sem nekaj takole se pohecal, pa so se vsi zasmejali in situacija je bila rešena. In on je potem pošpeketal, naprej pa je novo, s tema dvema ima živela z Štefko Bulovčevo, Ivan Mrak. Pred ni še tako dolgo, kakšnih 10 let, ko je umrl, seveda dal spode do svoje zapisnici. Zdaj, da ne bi potem se prevečkrat ustavljal. Tole je potem obodnikov obelisk, oziroma obelisk tako imenovanih ilirskih provincah, Napoleonu tudi, kakor hočete ga lahko vzamete. Kajti ob Napoleonovem času je Ljubljana postala naenkrat za 4 leta, ja, se ste rekel, da hitro. Ob Napoleonovem času je Ljubljana postala za 4 leta glavno mesto tako imenovanih ilirskih provinc, do Dubrovnika so segale, 1809 do 1813. In takrat se v bistvu zaseje tudi tam narodno osamosvojitvena energija tukaj. Takrat je vodnik, coj za okrog je neke vrste priprava in spomenik v spomin Napoleonu ali pa časti in zahvalo pa in jelskim provincem in deloma tudi vodniku je tale obelisk. Drugače imate pa desno kompleks tako imenovanih križank. Križanke so imenovane po samostanu križarskega ljubiteljskega reda, že zelo starega, in so stale na robu srednjeveške Ljubljane, kajti srednjeveška mesta so zelo rada imela na najbolj veliko občutljivih točkah samostan, temno, ki je bilo moštvo, ni bil ženski, moški, moštvo, ki je potem tudi branilo tisti del mesta, ki je bil tako zelo občutljiv. Tudi ob vratih so bili radi samostani. Spodaj bomo videli, pri stolnici je bil včasih stari frančiškanski samostan. Potem je pa Marija Terezija in Sirta je potem na neki način odpravila z večine in takrat se v veliki miri držela tudi laicizira. Čisto naravno sprepoši dol je Auersperska palača, stara. Auerspergi so bili stara krajinska plemiška rodbina, ki so imeli svojo glavno poslopje na Turjaku, grad Turjak je to, nekaj, ko je slišal mogočna graščina v spodaj na Dolenjske. Po leti ali pa po zimi razmišljal po avgustu so potem hodili sem kot tudi druge plemiške družine. Spiški samostan je imel spodaj zelo lep dvorec, ki ga bomo tudi videli potem na koncu tega lezmrekora. In tu na Vogranu je potem prejšnje stoletje Ljubljana postavila enemu najbolj znamenitih literatov iz Auerspergske družine, Anastaziju Sugrinu, Auerspergu, neke vrste spomenik. Ker je bil pa Auersperg zelo kult proti Slovenec, čeprav ga je Prešern vzgajal, ne? V Klinkovstremovem zavodu na Dunaju, ga je Prešern vzgajal, sta bila prijatelja, je zbiral tudi slovenske ljudske pesmi, ampak v teh narodnostnih bojih v drugi polovici 19. stoletja se je opredelil zelo proti slovensko. In ker je takrat Ljubljana to vzela kot provokacijo, so dijaki po noči vse skupaj obmetali z jajci in s tinto polili. In so potem kričali po cestah Anastasius Grin, zelenčo s tim, jajca jedel, tinto pil. In to je bila upornička pesem milanskega dijanka. V samih križankah, ki jih je kasneje prenovil po svoje plečnik, za katerega ste verjetno slišali, eden od dveh glavnih ljubljanskih arhitektov, eden je bil baročni Gregor Maček,
ki je delal magistrat in tam še kaj, drugi je bil Jože Plečnik, torej na teh križankah, v tem poslopju, je delovala zelo dolgo tudi Ljubljanska filharmonična družba. To je pa najstarejša ljubljanska kulturna reč, ustanovljena 1701. leta, to se pravi ena od starejših filharmoničnih družb, ki pa deluje nepretrgoma do danes. Danes ima sedež drugje, danes ima sedež tudi, to bomo videli, v poslopju nekdanjega stanovskega gledališča deželnega, prenovljenega, ker je pogorelo, tako naprej. Ampak tu notri je imela svoj sedež. Zdaj bi šli pa naprej in da se ne bi ustavljali, desno potem tisti, ki veste, kje je Narodna in univerzitetna knjižnica, pokažite tistim, ki tega ne vedo, kje je to. Tam je ostal, kot sem že rekel, knežji dvorec, ki so ga podrli. In tik pred drugo svetovno vojno, 1939. se zidali novo univerzitetno knjižnico po Plečnikovih načrtih, ki je pa danes že petkrat premajhna. Tu zadaj za temi hišami je neki prostor, kjer se Ljubljana z veliko obotavljivostjo in skopostjo spravlja zidati novo takšno država, tudi Slovenijo, novo nacionalno in univerzitetno knjižnico. Ustavili bi se potem na Kongresnem trgu še le prvič pred staro univerzo. Tako imenovana zvezda je tole, ne? Park v obliki zvezde, to poznate. Zgoraj je Nunska cerkev, ki velja umetnostnim zgodovinarjem za najlepšo baročno stavbo v Ljubljani iz srede 18. stoletja, prve polovice. Tu dvogalna stavba, kjer stoji tole, je včasih bila metka je imela tista, ki jo ima Prešeren gostilno, rekli se je v Peklu, ker je bil včasih to jarek še mesti in zato je tam spodaj v jarku je imela postavljeno gostilno in tam noter se je pač pil in tukaj hodil Prešeren zapravljati tiste tiste denare, ki jih je 8 ur pri grobata, ki je že služil, da jih je potem v 2 urah zapil. Zdaj sproti tukaj, ne? Tole tukajle je lokacija, kjer so bila tako imenovana vicedomska vrata v srednjeveško mesto. Zdaj, tu moram povedati še nekaj o Ljubljani. Ljubljana je v srednjem veku bila trojica mest. Ena je bila mesto, druga je bilo staro mesto in tretje je bilo novo mesto. Novo mesto je bilo na tej strani Ljubljanice, mesto in staro mesto na oni strani Ljubljanice. Novo mesto je bilo gospodsko, plemsko in tako naprej. In tu, kadar so sprejemali cesarja ali ugledne goste, so jih sprejemali tukajle, pri vicedomskih ali fištamskih po ljubljansko vratih. Vicedom je bil neka paralela, neka veja oblasti takrat v srednjem veku in potem so šli čez zgornji most ponavadi pa dol in so v škofiji ponavadi prenočevali. V škofiji je marsikdo prenočeval od uglednih gostov, tu so jih sprejemali. Potem so to podrli in ob potresu tudi stavbo, ki je tukaj stala in takrat so se videli to poslopje, ki je bilo najprej poslopje deželne vlade. Kranjska je bila ena izmed dežel v Habsburškem cesarstvu in do ustanovitve univerze 1919. leta je tu bila praktično ves čas deželna vlada. Takrat je pa potem vse skupaj šlo kot oblast na Prešernovo cesto, tam kjer je še tudi danes poslopje državne vlade. Tu se je naselila prva ljubljanska, prva je težko, tu so spori zgodovinarski. Ali je bilo že kaj prej, ali ni bilo. Bilo je, ampak ali je bilo v statusu univerze in tako naprej. To je vprašanje za srce. No, ampak 1919. zagotovo. Prvo predavanje, Fran Ramovš, 3. decembra 1919 o slovenskem jeziku, simbolično, skratka na Prešernov rojstni dan in o slovenskem jeziku. Tole je Dvorski trg, gledal. Tu je živel neki Ferdinand Schmidt, ki je bil Erjavčev mentor. Ima Prešeren celo neki epigram na njega. Ni mi ljubo nemško ime, vendar pa imam rad to slovensko srce, nekaj takega ima. In tole je bil še ali nekdanje stanovsko gledališče. Deželni stanovi so postavili sredi 18. stoletja, ko je Ljubljana štela mogoče 8000 prebivalcev, so postavili gledališče za 800 obiskovalcev, velikanska reč proporcionalno. Ne? Bilo pa je leseno in tu notri v prednici te stavbe, ki pa je posnetek stare stavbe,
je bila igrana tudi prva sodobna slovenska igra, dramska predstava Županova Micka 29. decembra 1989 v letu francoske revolucije. Linhartov krožek in seveda Zois v ozadju. Ne? Potem je pa 1887. neke februarske noči zgorelo vse skupaj. In ker so imeli ravno predstavo, ki je bila zelo bogata s pirotehničnimi efekti, so imeli v skladišču ogromno pirotehničnih pripomočkov in tisti požar velja za Ljubljano za enega najbolj spektakularnih, ker je vse letelo v zrak, zraven je bila pa takšna zima, da tudi gasilci niso mogli prav hudo gasiti, tako da so morali nekako podkuriti pod črpalko, imeli so neko črpalko na to iz Ljubljanice gor, in so vsaj obe sosednji stavbi oblili z vodo, tako da so bili obe oblečeni v led takrat. No, to je potem zgorelo in na to so potem postavili na novo, v bistvu v istem posnetku, posnetek enake stavbe, kot je bila. V tej stavbi pa si je že tudi nastanila potem v 20. stoletju prednica filharmonične družbe in tu notri bi lahko dobili, če bi šli noter, pa nimamo časa, tudi poprsja Gustava Malerja, kaj se koga, vse, ki so tukaj pač vsaj krajši čas delovali kot dirigenti ali muzikanti ali kakorkoli že te Ljubljanske filharmonije. To je ena redkih, recimo, inštitucij, ki ima svojo razmeroma dolgotrajno tradicijo. Tu notri, zadaj, tale ulica, ki se potem konča na stopnišču proti Ljubljanici, če boste kdaj hodili, in se imenuje Gledališka stolba. Ne vem, kot to ime, ampak Gledališka stolba je. Levo je bila Narodna tiskarna in v njej je deloval Josip Jurčič. Pa nima plošče, ne vem zakaj ne, postavljamo vse posod, tukaj pa ne. In tu je tudi umrl pravzaprav. On je bil urednik prvega slovenskega političnega dnevnika, Slovenski narod, ki ga je pogosto kar sam pisal in za odmor je hodil čez, v glavnem čez Ljubljanico, tam čez Tromostovje, bom pokazal, če se bom le spomnil kasneje, je bila neka gostilna, ki se mu je reklo Prmetov hlev, ker je Prme bil lastnik, to je bila pa štala, hlev, ker je bila takšna oprema. In ta gostilna, ali pa narodni hlev tudi, je bila narejena po načinu starih gostiln. V prvi sobi je bila najlepša oprema, pa najslabše in najdražje vino. V drugi sobi je bila malo slabša oprema, pa malo boljše in malo cenejše vino. V tretji sobi se je ta logika nadaljevala, v zadnji, sedmi sobi so sedeli samo še na golih klopeh, ampak vino je bila najboljše in najcenejše. In tam notri se je Jurčič stajal z Levstikom vsak dan in sam je priznaval, se me nahruli vsakokrat, kadar me vidi, pravi, ampak jaz ne morem brez njegove družbe. In tam je Levstik tudi potem, ko je moral obljubiti, da se ne bo politično več ukvarjal z ničimer, tem notri je sprejemal kot nekakšna siva eminenca vse mogoče slovenske pisatelje in pesnike in javne delavce in tem jim je dejal na neki način direktive, bi danes skoraj da rekli, ki niso bile to. V glavnem jih je pa nahrulil, zmeraj znova, zlasti, ker so slabo slovensko govorili in pisali. Sam je imel pa zato zelo stroga pravila. Potem, ko bomo šli navzdol, prej sem bil vprašan, kje je lokacija, kje je hiša, kjer je Cankar končal svoje življenje, ko je padel po stopnicah. Tamle dol, na koncu, vidite, je ena strešica nad vrati, tukajle, v tele fronti, ne, ko greste, pred znakom to, da prijete na prednostno cesto, sem tista hiša, ki je najnižja. Ja. Tam je padel pač 1918. po stopnica, ker je bil dobro, kako bi rekel, nalit. Ja. In se mu je pač to naredilo. Prosim? Nadela, tudi lahko rečete, ali pa nažgan, ali pa napit, ali kakorkoli. Tale stavba, vidite, ima napis Slovenska matica. To je sedež Slovenske matice. In tu matica deluje, mislim, da od 1886. leta naprej, tudi malo starejša stavba, in tu se je pač
marsikaj dogajalo, pomembnejšega kot se danes dogaja, ampak kot zgodovinska lokacija je zagotovo zanimiva. Potem je zgoraj diagonalno tako imenovana kazina, tale, za tem drevjem, ne, je kazina. Takoj po vojni je bila v njej celo, je bil celo v njej parlament slovenski, ker niso imeli boljše stavbe. In tam so se je dogajalo marsikaj, to je bila mlada oblast in je bila sama sebe polna in med drugimi je bil, ta nima več 800 sedežev, ampak kakšnih 600 jih pa še zmeraj premore, ker je pač Ljubljana toliko večja, pa je treba zato manj sedežev. Za kazino sem vam rekel zato, ker so bili to v Prešernovem času, je bila to lokacija za kakšne zelo prominentne plese, družabne prireditve in tu naj bi tudi Prešern kdaj pa kdaj Julijo videl malo bolj od blizu in tu je se Smoletom zelo rad pisal kakšne listke s pamfleti na kogarkoli in jih je tako trosil malo po tleh in ko so kopirali, so se seveda režali in potem na koncu, ko so vedeli, zakaj gre, so samo še gledali, kje je kakšen listek, da so ga pobrali. Bilo je pa to v bistvu v tem nemško-slovenskem merjenju mesta nemška lokacija. Nasproti, na drugo stran, kjer mi ne bomo šli, je bila ozka ulica do druge vojne Schellenburgova tako imenovana. Tam je bila tako imenovana Sovanova hiša, priklična, eno nadstropje. Tam je imela pa slovenska čitalnica od 1863. leta naprej svoj prostor in krajinska kmetija. Se odločili, da greste z nami. Zdaj bi pa Sabino kar začela z najnim programom. In sicer v načrtu imava, da bi najprej predstavila torej samo rezijansko narečje, no to pa še ljudsko in pa umetno poezijo. Bi šli kar začeli z rezijanskim narečjem. Torej, rezijansko narečje spada, bom rekel, po genetskem kriteriju med slovenska severna narečja. Torej, če danes pogledamo na zemljevid slovenskih narečij, ugotovimo, da je rezijanščina vklopljena v tako imenovano primorsko narečno skupino, pa ljudca, pravi ona, ne, kot taka ponosna z dvignjenim, ne, repom. No, in torej, v drugih hiših so bili pa, je bila pa ena, torej, uboga, ne vem, če je bila vdova, ampak mislim, da je imela, mislim, to pa je imela ogromno otrok, ne, in uboga. No, in potem je rekel, Saint-Pierre, ne, Sveti Peter, greva k tej stari hiši, ne. Bog je prekoja, ne, greva k tej, ne, ki je taka lepa, velika, pa vpraša, če nas da spat. No in seveda potrkata in vpraša, če jih da spat in ta gospa pravi, da ona je tako uboga, da nima noč, ne, da ne, kar gresta, da sploh vandrovce, bondrovci, ne, jih ona ne podpira takih, ne. No, sam se pripravljajo, da se ti pokaz, to so povezane. Čaka na ples in zato se je tudi prišla, ne, da bi nekaj prišla. Torej, zdaj bomo... A bo držajno? Ja! Dialekte bomo doma. Thank you.
Tako, no, zdaj pa na glas. No, besedo predlagaj. Lahko prvi. Še enkrat, no. No, še... Dušo ima lepa. Ja, jaz ne bom tebi rekla, ti si pa takšen, pa takšen, pa takšen. Ker to ni način. In mar si do tega ne... Koli načine? Ne, on pa reče, on pa reče. Ne, ne, reče, ne, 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 kuras, kaj pa ti misliš mogoče o njem? Jaz tega ne... Dobar, jaz sem je dala pa dobro referat. A ja to, a ti si se dogod, a ta... To se vidi, ko blesal sem na njih. Ne, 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 to sem te tudi povedal, da, da, da bo napaka, to je, to po mojem. Seveda ne, sam delamo napake, ne? Ne! Mala se še ti takrat zmen, pa bi lahko Breda rekla, ona bi spustila 11-ga, nas lepo pomogli pa torka, kdaj, da sem jaz sem jaz. To ne bom ta film vrst trabil. Sam, držiš ti zmeni sredino? Držim, ja. Seveda, tako da, ja, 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 ja. Držim. Ja, ne, včasih se mi malo roka trese, ali pa ide dol, ali pa gor, ne. Tako da najamem objekta, ampak to se spada v vzdušje. Ja, stisne čeljust, boš videl. Ja, pa kaj ne bom mislil na gobca, ne malo bo lažje šlo. Ja, zdaj smo ješče... Pa ne vem. Ja. Človek mora sam pri sebi premisliti, to so take dost radikalne odločitve. Ali kmecil ali ne. Zastopiš, da bi prišlo prav malo potuhe, ne? Ja, dnes moram tudi na določeno moralno vlogo odigrati, kar mi je bilo prej opozorjeno, ne? Če bi zdaj doma bi mlo z znakom, pa bomo... Ti zdaj recimo ene Trubarjeve pesmi, ki govori o vsej trici, se ne smeš interpretirati kot o brezvjeskem tekst, da je to brezvjeski tekst. Ne? Enostavno ni morala podrejati. Kje, če se ti odločiš? To je tudi druga vprašanja. Ja, mislim, on je, se vodi pod rubriko književnost. Na oddelku za zgodovino ga ne bo unavljala. Pa na enke, ima ga še na oddelku za teologijo. Ker je toliko več kot osebine vnitri, pa tako malo te izvodilnosti, ker ta režim tega ni dopuščala. Njen namen ni bil izražanje verske stvarnosti. Ja, umetniško stutne, da ne bi uvezali. No, no, te oblikovanje kadre, ampak gre za to, da smo zapirali to. Je to umetnik. Je pa, je pa, zdaj začela inovativnosti. Malo notri, ne? Ampak glede na to, da je to tako,
kulture oziroma časovarovanje. Dojemala kot umetniški tekst, kot pravi tekst. Čez pet minut usmehala bi imati žara tekstnega živa, brala kot rečen. Ne vem, da se pa dobro izteče, da se to človek in imaginatno zelo hitro bi pravila, da ni to tako, da bi šla čemu ena naredila, pa potem druga, ampak to, da je tako, da je tako. Aha, ja. Pa to pomeni, da vsak zase ima svoje interpretacije, ne? Aspektov. Ti, ne, ne mi se pa reči, da če pa prijeti, ne? Kaj ste gledali? Mi treba smo reči, da je kvaliteta prezvala. To je zelo ne moš pa, absolutno bilo reči, ni marla moš. Ta roman je zelo čuda, če se pa oni zjavili zelo čuda. To tudi pred tvojega mora odločati. Eko, da se mi pa to dali. Katere romane moši, odbiraj samo kvalitetne. Tegli ti ga. Tegli se moši, če reče legitore, ampak tegli skupine ti pa ni. Pa ne skupine ti, zadnji tega je, da... Ja, mi smo ga vrednosti s tebom, oni pa dobro. Profesor, jaz pa... Kaj iz tega šledi? Da je za nas slab, za njih je pa dobro. Profesor. Ja, to pomeni, da potem tako to pravno nasprotno kot pri interpretaciji. Če sta pa tukaj dve vrednostni sodbi, pa sta lahko obje pravili. Tako, govorili tam je prava kontra. Zdaj pa se da končno odločajo. Ena ali pa druga. Moraš se odločiti. Dve ne moreš. Interpretacija. Kaj je to? Jaz vem, da je to ideja moški. Ja. V istom rete reči. Ampak zdaj se moraš odločiti, ne? Ja. Ne, ne. Bom spido. Kaj? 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 Ni pa ja, ne gre za to. To je recimo za poslovek šolje, to je katero kažeš v delu, ne? Vsak zase šolje, ne? Ja, dobro. Vsak ber, ima pravico brati, koliko pravi, da je enak. Pivernik je tako delal, on je tisto ljubezno od Balantiča, ne, mene prav Pivernik je šel nekam v Francijo, ali prav ne, skolke relike, ne. Ne, vse, svi so ma, ampak mi smo grozno postali alergični od tega, ne, se je uprl to, ne. Ja, mogoče malo preveč celo, ne. A preveč, ja. Ja, ker je to pravzaprav ljudi za grozno zanima, ne. Ne, veste kaj. Zdaj tega je naša stroka sploh živila, ne. Vsem pa je na nadve človeka, ki nečesa ne veliča, dede, vse.
to ni znanstven razlog. Ne, naveličate se nekaj in hoče nekaj svežega, ne, in proti. Sej ni v tem, jaz danes natančno vidim ta razmerja, kaj je prav, kaj ni prav, ampak takrat pa, kot nad človek 20-30 pa ne bo vse podredil, ne, če si normalen. Ja, normalno, ne. O svoji normalnosti pa ja ne bom zbomo, ne, to se že... Ja, se ne, a to je pa huda, to je pa zdaj vprašanje, to je pa huda vprašanje. Ja, pa tista še zdaj hodi, ampak ba je se potem vrnila in se poročila z enim Hrvatom, tista kate puste so. A ga naj gre v kajkavsko področje iskat zdaj, ko Sanader tam vlada. Ne more? Ne, se to, vse to je, to je, to so take šale. Prestiči je to dan, je lo pozitivna. Ne, to so šale, se one... To so šale. ...smeri, prav cene ročine spit. To ona ni vlagala tega reda, bi rekel, da bi z tega red naredila, ne? Ja, to se je s pisem zelo jasno vidi, ko na avtobusu piše pismo, ne? Tik pred odhodom, še 5 minut je, ne? In vidiš, kako to čečka, to je bilo hektika, ne? Prve sorte. Ne, ni bilo zazdržal, ne pri njej, ne pri uredniku, jaz razumem to, ona ni bilo urejena. Šlo, ker se tega še impulzivna. Se včerka je bila tudi tako, jaz se zvonim prve, se pošel na obisko na gor na Drulovko. Z vso silo se je z glavo zaletela v moj tele, trebu, ja bi rekel, ne. Francka, ja. Vse njegove težave. Sankar je hotela za disertacijo, ne? A, res? Ne, poslušam. Ja. A tebe je hotela? Ja, ne, ona je hotela, kot piše tam nekje, delati disertacijo iz Cankarja. Zdaj pa seveda ta njena metoda natančnosti, ali kako bi jo človek imenoval, je pa šla najbrž do Izidora Cankarja, da bi dal pismo na razpolago. Ne? Potem pa je tisti lastnik, tako da ona sama nekje piše, odgovoril, da ne more to dati, ne? Ker po vojni zdaj je Izidor Cankar izdal. Čankar je v korespondencu, ne, prvi. Potem je pač morala kot notranka se o tem odpovedati, žal to obžaluje, ne. Njena ljubezen je bil Čankar. Ja, pa potem pa... Avset, je pač tako, da se suče ta ljubezen sem pa tja. Kaj, to so v primeri za našnje zgodbe, tako nedružne zgodbe. Joj, ima to. Da spadajo v ovo družbo. Ne, v primeri, ker se danes dogaja. No, nič ko hodo. On brani, on brani. Ne, ne, to izgovorim te o generacijah, ki prihajajo za nami. Ne, pa tam zdaj matematikom poročila. Ja, da imaš kaj do ravnatelj je bil, ja. Ravnatelj. Se dobro spomnim. Madonna, to korespondenco, seveda ona je najbrž uničila to. Misliš, ja, da je uničila. Verjetno je uničila. Ja, takrat je še nekaj ponujala, če se spomnim, ne? Ja, to ni bistveno pri tem. To bo moral just potem, ki se je odločil. Ja. A boste res zaključil tole delo gradnika? Ja. Kaj je knjiga, to je že? Peta. Ja, zdaj bo korespondenca. Pa se kaj toliko časa traja? Ja, z Bernikom smo se malo skrigali, kar se koncepta tiče. A ja, koncept, učili pa ne vemo. To se ta ortodoks. Most s klasiki, ampak da je tudi sam klasik, ampak klasik posebne vrste. Za njegov okus je, bi lahko rekel, tudi on ima rad paradokse v delih literatov. Jaz bi ta paradoks imenoval paradoks intenzivne ekstenzivnosti. Namreč v čem? Ekstenzivnost je v obsegu obravnavanega gradiva, problemov, obdobij in vrsti. Intenzivnost pa je v pristopu k snovi, ki je, kot sem že omenil, predvsem prek analize in interpretacije besedil. Svoj pogled na Prešernov krst pri Savici iz leta 1832, na kratko povedano v tej smeri, doslej je bilo težišče mojega dela predvsem na analizi, na obravnavi pesniškega besedila samega, to se pravi njegove idejne stilne strukture, vse drugo je bilo več ali manj drugotno, čeprav prisotno. Torej, preprosto bojena od avtoritete teksta sem izhajal, to je moje izhodišče, danes bom poskušal nekoliko preskokaj narediti
na avtoriteto prakse. V svoji naravi izrazito odprto delo. Lahko bi celo rekli najbolj odprto v Prešernovem pesništvu sploh. S tem izrazom sodobno literarna veda označuje tista dela, za katera je značilno, da so močneje odprta različnim branjem in različnim razumevanjem. Izraz jemljen seveda od Huberta Eka, izraz sem srečal v 60-ih letih ob njegovi knjigi. Ker ne bi zmogla, ker je to v nobenem primeru ne zanima. In v tem smislu se mi zdi, da današnji čas aktualizira krst pristavitve, v tem smislu, da ljudje, ki jih pač na nek način vsi pikamo humanisti in ki niso humanisti in ki proti pač tem stvarim pišejo, v bistvu opravljajo desakralizacijo poezije, tako kot je že kaj prej bilo desakralizirano. Ne vem, je nekaj v tem, pa v teh paralelih, kaj tam? Da, tukaj so pri nekih temeljnih vprašanjih. Zdaj, prvo bravca, problem bravca. Težko je reči, da je krst pri Savici samo berilo, skozi zgodovino mislim, ne? Zdaj, samo berilo intelektualnih bravcev. Na vse zvane, če se je Bleiweis, ki je imel odločil takoj leta 1844, da je objavil krst pri Savici, in Bleiweis je imel temeljno merilo preprostega bravca, tudi moraličnega besedila. To se pravi, če je Bleiweis takrat testiral, da to bere širši krog ljudi, je seveda najbrž izključen na misel, da bi to bila tako elitna literatura, da bi lahko bravcov, pa nekaj bravcov. To bo bilo, ker je kot racionalno bitje in kot moder človek v vseh teh izgube naš namreč, trpljenje naš namreč izgubi, prišel do spoznanja, da ima pač edino možnost, ki še ima, opravljati ravno tisto, če reče najkrat prejme ne, stigo v žepu, tako kot večinoma sprejemamo obrat v svojem mišljenju, se pravi ne, da je, če to ne to naredi dokončno in zato tudi lahko postavi tudi funkcionar. Ampak kaj hočem reči? Bogodina mi na nek način je všeč, na drug način pa ni všeč. In se mi zdi, da tukaj, da je ravno o tem vidiku in vlogi tega vidika bo verjetno treba še kaj napisati in odkriti še kakšno novo branje, morda v tem vidiči. To je uvod, medtem ko celotno krst prav je deloma povezan s zgodovinsko zgodbo, v bistvu gre pa tudi za osebno identiteto, torej gre za ljubezensko povest in gre za eno izmed najlepših ljubezenskih pripovedi sploh v romski romantiki. In zdi se mi, da zdaj, ko bo osamosvojitev bralec slišče več toliko velike zgodbe, bo imel možnost, da bo začel raziskovati tudi ljubezensko zgodbo, ki je, se mi zdi, v tem krstu zelo pretežno prisotna, bolj kot nacionalno afirmativna zgodba. In tu zdaj postavljeno vprašanje, kaj se preširjene poleg tega, da je rekel, da mora narod imeti povest verzi za to, da se konstituira, pa rekel tudi, da mora imeti kvalitetno ljubezensko poezijo. In to je tudi svet preširjen skoraj vseh svojih delih povesničil. In tu me zanima, če se vam zdi, da se že to branje obrača torej v to smer iskanja osebne zgodbe v krstu pri Savici. Naprimer, jaz pri svojih študentih opažam, da jih ta osebna zgodba zanima. Se pravi, romantična koncepcija ljubezni, trubadurstvo, navezava na srednjeveško koncepcijo ljubezni, katoliško razumevanje ljubezni in tako naprej. Ali je Črtomir sprejel krščanstvo ali ne? Ali, če sem prav razumel, je to nekak najpogosteje nastopal v teh raznih interpretacijah. Sprav je sprejel krščanstvo in ali se je odrekel svojega slovanstva. Ne, se zdi odgovor dosti jasno. Ne, pač sprejel je krščanstvo, kot je v knjigi napisano, kako ga je pa izvajal, pa ne vemo in se potem vsak po svoje lahko predstavlja, Dominik svoje po svoje, kdo drug po svoje, ampak to že ne šteje več med probleme interpretacije, ne, tega v tekstu ni in interpretirati to, kar v tekstu ni, pač ne pomeni interpretirati tekst. Ja, jaz vam vedno smo imeli občutek, da je
na dvojih urah, da je filozofska fakulteta en kraj, en prijetni kraj, kjer se nekaj naučimo in kjer so ljudje dobri. In jaz mislim, da nekateri so bi torej vredno, ne, jaz sem tukaj, jaz sem njegova študentka, ampak ne, ampak ne, ker meni so lanš, ne, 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 a še ne ruši, ja, generacija ruši, ja, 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 jaz pa nisem, ti pa že na tepini so lanš, ne, ja, ampak mislim, da pa prva generacija, ne, že to še, ne, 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 bi ga prosila še Aleša, da še on bi veselje spregovorili. A to, ali pa ona? Pa potem, pa prav, a tebe, to je to, kako Marija. Ja, da se bo jaz tebi pripravljala. Ne, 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 da tudi kako ste reče, da dušo to pa je drgelo, ne? A ne. Ja, to je seveda bitka, pa so, pa so puži in tartufi. Ne bom rekla, da kaj so tartufi in bitka, so pa to one moške stvari, ne? Samo tako bi se odlišel. To je bilo. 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 Vsi smo bili v eni mečkani sobci. No, mečkana soba. Dom je bilo v Luku. Ja, v Luku. V Luku. V Luku je bilo. Ja, v Luku smo bili vsi. Ne, ne, ste bili v Luku. Tam je bilo seminar. No in tam je bilo en štab. Mi smo rekli, no, ona tak pa se tam rasistent, ne? Stari bil pa okolo 40 let, ne? Fizek, ki je umrl v njih, ne? Fizek je bil tako človek, ki je roko ti dal, ne bi vsak roko dal, ampak ne stisnu, pa kar pa je bilo, no, ona tako je nekako drežil, ne? Ko je na tega le hodil tam, ne? Pa smo ga gledali, pa smo ga umila te šel kole po kotiku. Gobeje, jokte? Slovistika, ne? Pa znam, kdo v stari crkveni so mačeri oče naš kupak, ne? Ja, pa sem se jaz krnjavo, tako sem rekel, vrst navdušen, ne? Ja, jaz znam, ne? No, pridem tabli, prav. No, pa napište, zdaj, od če naše, ne? Jaz sem hotel že naprej pisati, ne, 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 dosti rekel, ne? Od če naše, ne? Od če. Kako je to zdaj to? Od česa je to? Kako je to staro indijsko? Kako pa na tem? Ne, pa ena tista luna me so gleda, Atikos, Atikos, Atikos. Sem rekel, Atikos. No, Atikos, Atikos, ja. No, ko je pa začel v vseh jezikih, kako je ta Atikos, pa kako je prišlo do očeta. In je to razlagal, malo dobra, jaz sem tam vse obipan če gledam, ne. Še kako ne, pika se ne bom zapomnil, ne. Mal bi sedel, pa bi tam pisal, ne. Pa pa naše, pa tako naprej. Ko je pa sploh nehal to, ne. Je pa kar vsazja rekel, povejte mi eno slovensko besedo, recimo na B, ne? To je nekaj Boga. No, pa začel, Boga, to je v stari perzeščini, ne? In smo naprej, in pa potekli, ne? Kaj, kjer predmet je, kaj dobro danes? V štir, v štir, in v evropsko jezikoslovje, ja? Ja, takrat je bil tako uvod, ne? Se bom v marke zvedel. Se, veš, tako je bilo, ne? Čist raztrešen, ne? Pa kaj smo rekel, kakšen je rekel, kakšno besedo? Ja, vi pa danes nimate sreče, je rekel, prav ta beseda je pa samo v enem primerku ohranjena v tem in tem jeziku, prav, ne, prav, to pa ne bomo neče razlagali naprej. Tako, ne, in je bilo to, vse. Pa je nahtigal, nahtigalimo pa v podjetjih tiste seminar, in v sredah je bil pa prav seminar iz stari zakrstva. Ne, kdo bo pa šel v tabli, je rekel, ne? In sem je popčal, ne? Mene je bil tret semestr že, ne? En let starejši od nas, ne? Ne, on se javi, gre, gre. In lahko potem napiše prvi stavek, potem pa je šlo tudi skoraj odpor, ne? Ko je to, ko je to prav slovansko je bilo, pa vse mogoče, nahtel pomagal, ne? In smo lahko je transkribiral, vse je bilo pisal zvezno, ne? Potem drugič spet pride kopčavar gor, ne? Gor pa tretjič se nekaj, Madonna, tole bi pa je že znal, ne? Jaz sem se pa rusko že prej učil, ne? Sem rekel,
da se bi pa jaz poprav, ne. Pa sem šel gor, ne. No, boč, brus, ne. Česno, mi je videl. Andrej Česno, da se bo šel sramoto, ne. Jaz sem rekel, mogoče se bom sramoto, mogoče pa ne, ne. Pa sem lahko pisal tisto, vse pa transkriziral, izgovarjavo, pa tako, ne, to je bilo. No, pa je pa blizem pa tekel, ki je bilo fans, prav, danes je bil pa, je rekel, en homo novus je bil. Kdo je bil gor? Ja, jaz sem rekel, ne, tako, vas boješ, ne, no, prav, je zelo zadovoljno. No, je. Pa sem pa rekel, no, drugi bom pospečal, ne. Sem pa dvele skozi, skozi. Ojem krat je bilo pa pred izpiti, ne, je bilo pa hec, ne, pred izpiti je pa rekel, jaz, tako kot ponovat ostanem, da mi so gor, počakajte malo, je rekel, ne pride kakšno komu novo. Pa je pa, kdo se javi, ben se ni javil, pridite perpetu v zgori. Je bilo tudi nič, ne? Ne, ampak je bilo je pa Ramovška, ne? Nahtigal je bo tako zmeni en tak list, ne? Tako papirja, ne? In cikr je, ne? Pa je takole gor, gor na nastavu, ne? Pa je takole, pa je papir takole vzad, vredi ga tist, ne? Pa pa pisal, pa si stresočal se roko, ne? Pa je tist, še jaz ne rekel, glega, stresomška, jom se roko, jom. Pa je pisal lahko, ampak kakor je on kredo takole za bodovke, je tako lepa pisava bila, ne, nakaj je tudi s peresnikom, ne, zrozno lepo pisal, ne, lepa pisava, ne, enkratna. No, in je tist pisal, ne, in potem mi pa prepisvali, ne, tako, ampak tako je, tako pa bral, ne. To je umeti tako in tako naprej tako, ne? Tisto, kot je v slovarski jezik, ne? Tako, kot piše, ne? Ampak Ramovšk je prišel. On je pa, on je bil pa tak govornik, ki je starka govornika, ta sta prenovaka, mislim. A je bila? Enkrat, ne zmiš. On je pa, torej, moji, ki je, recimo, smo se ga navali, ne? Ampak, ki je on prišel, ne? On se, tam če bilo kaj zapisat, ne, takole postavo, ne. Zadnjih smo govorili o krasnovanskem jatu, kakaj tako, da danes si hočemo vedati, da bomo zmeri, da danes si hočemo vedati, ne, tudi zmeri hočemo, o tem hočem govoriti, ne, ker v kratki, ja, v kratki zgodovini slovenske jezika, ne, to je, če ti zbereš, kot da bi nekaj pisali, on je tako govoril, ja, to, ne. Pa tis pa cigaret pakal, pa je so pa tis lepo pisal gor, pa vse, pa je pa rekel, ja, kako si pa vi tole razlagate? Pa je začela ena bila krozna, tako naučena, ne, to je tak govorila pa tako bližno zelo, ne, prav, veste, to je pa tako kušno, da jaz čisto še zastopno, mi malo to bom domač povedal. Čisto lansko gor, a bi mi to malo domač povedal? Ne, pa je pa začela tako, če vse je malo svala, ne, no, pa je malo pomagal, no, pa na koncu je jih pa bilo vse skupaj, ne, enkrat, to so bili taki lepi spomin, ampak drugan smo je pa predamena pa v balkonski dvorani, ne, v balkonski dvorani pa 90. Tam 90, pa meseli še en, je bila zelja. Na univerzi, ja, ti so moji to naredili. Ja, veš kaj, v balkonski dvorani, tam je bilo še klavir, ja. Tam smo bili tudi dvorače. Daj, tamla, ja sem vedel. Ja, ja, pa smo pa včasem bilo tam. Tam prvo smo mašli gledati na balkon, ne, na dol, ne. Ampak boj, zapravo je Kidričmo predavena, ne? Kje? Ja, Kidričmo. Kako ti to zelo, to nije tista. Ja, to je nekaj povediš. To zna vsak osob, ne? To si je ne dobičina. Ne dobičina, ja. Pri vsem tistem procesu, ne, pa ne dobičina. Moso partizani, to je nekaj, kateri so išli običnim putem. Običnim putem. Nekaj so se vukli nekim bogojevim nazvajem. Ani je bil pa debel, tako je zelo pojeva. In sem pa se vrlo, z nogicami se mu je vnel, se mu je turne resel. To pa bi nikoli dobro. Ampak jasna je bila, in za jasna je pa zelo ti tako veličo.
Tako bi skupine, ki smo pa da obrati. Matjaž Babič, ja, pa, pa Igor Gardina, ne, pa, pa tako naprej. Torej, ti je Igor Posedel za Saše. Ja, ja, ja. No, Matej Šekija, ne. Torej, tele moj... Igor, samo zraven mene. Ne, ne, tam zraven mene, bi da. A v lahko je, ja, ne. No, bomo, mogoče bi pet leta naredil, ne. Kakšna je druga stopnja dvopredmetnega študija, a eno predmetna ali dvopredmetna, to je danes, a ne,
pijača, ali pa vas nekaj še. Pozor, tisti, ki ste vstali, mi boste kar povedali. Torej, dobiste obrazce, v katere boste, bomo opisali oziroma opisali vsak svoj predmet. Te obrazce. A kje je Avgust? Ja. Ja, jaz nekaj nima starega, ki sem delal. A ti imaš? Jaz se bojim, da nima nobega. Ali imaš? Ampak to nam nič, ampak to nam nič ne pomaga. Marja, Erika, šlo, glej, a šlo. Glej, stop na moja. Nacionalnega, nadnacionalnega in podobnih stvari, je treba gledati tudi na posameznika in na njegovo jezikovno in komunikacijsko kompetenco v nekem okolju medjezikovnih, medkulturnih stikov. No, ti vadre, duša, ti vadar je tako, kolegica, kup, kaj je to, krativec, ja, v redu, soseda. Ja, soseda. Me fotografirajo, kaj mene fotografirajo. A ne to snema. Odkud ste vi, kolega? Šmartno paki, ja se mi je zdelo, samo niste čisto iz Šmartnega opaki, ampak ste iz... one ulice tam zdrave, Šmartno paki. Ja, tako je, tam sem ja. Ja, točno se vam sliši, kako vi naglasujete. A, se vam sliši, da ste iz one ulice za Šmartno paki. Ja, ja. Ej, sem pa narobe. Še resniti, ker test boste imeli v cirilici. Dobro se je naučite v cirilici. Če dobro nam rečje ne boste znali, hitro se zamenja, vse bo svoje. Predstavljajte si, predstavljajte na mesto ste dececi. In še eno petko, ki ne bo priznana, se vam da bo nasmehnila v obraz. Rekla se vidimo naslednjič, kak drugi čas. Neposrednega stika s pisateljem. Namreč profesorca Marja Borštnikova, tudi moja mentorica tudi, je imela to navado, da je raziskovala življenje pise pisateljev in hotela čisto v epoho seči to zadevo in je naletela na zelo oster odziv od pisateljev. Zelo negativno sprejeli to zadevo, tako rekoč so se umaknili pred njo, in med njimi je bil tudi Cirilosmač. Tako da sem jaz že takrat odrezala to misel, da bi se poglabljala v življenjepisnega pisatelja, ker je to intimna zadeva in ni najbolj pomembna za njegovo ustvarjalno delo. Borštnikova, verjetno veste to, je raziskovala ustvarjalni ritem. Ne, ustvarjalni ritem, to je bila njena posebnost, njena, rekla, izstopajoča ideja. In seveda tukaj je morala pogruntati, kaj je bilo v določenem trenutku odločilno, da je nekdo prešel z ene teme na drugo in da je začel drugače pisati in tako naprej. No, meni se je to uspiralo in celo življenje potem sem bila navezana zgolj na literarni tekst. Torej je bilo nujno seveda, da se podatke smo upoštevali, ampak tekst je svoj organizem,
tekst ima svoje življenje in včasih tudi pisatelj sam se vpraša, ali sem jaz to napisal, kako pa to, kaj mi je pa to padlo v glavo. No, tako da sem bila malo zadrege zdaj raziskovati življenjepis, ampak ni bilo druge možnosti in sem telefonirala sestri pisateljevi, če mi lahko nekoliko pove o tem, kako je bilo v tistem času, ko je bil zaprt na italijanski strani, ko je preživel srečno to konferenco oziroma sodišče leta 1930 v Trstu. No in ona je rekla, pridete k meni in se bova lepo pogovorili. V spodnjo Idrijo, tam je bila učiteljica, no in jaz sem res šla v spodnjo Idrijo, zelo prijetno kraj, ona je živela nekaj pa odzunaj tega kraja. In sem prišla v njeno obisk in sem sosedi tam za mizo, nenadoma se odpro vrata s takim treskom na vrat, na predvratno. V tistih časih so prihajali iz mesta, z Trsta, sem na deželo, ti Tržačani, na dober zrak, poleti. In Srečko je bil za pastirčka, pa so kozo. In so prišli tam do njega in so mu rekli, da kako lepo živalco ima v italijanskem jeziku. In on je bil tak navihan, nabrit. In je odgovoril v francoskem jeziku, moja koza razume samo diplomatski jezik. On je že razumel in znal toliko italijansko, da bi lahko odgovoril, samo oni francoskega niso znali. Zdaj v zvezi s kozom lahko še nekaj v Srečko, ko je ležal, težko bolan tukaj, ne? Na en način je bil še otrok, na drugi način pa tako zrela osebnost, ne? Ko on se je družil samo s starejšimi od sebe. Takrat, ko je tako, take hude bolečine imel in tako trpel, niso vedeli, kako bi ga malo razvedrili in tista njihova koza je imela mladička in so mu prinesli tistega mladička posle, da bi se malo razvedril. In to je bil še otrok, ko niso vedeli. Še to sem verjetno sem pozabila, mislim, sem prej nisem omenila, da ta Hartinger je ugotovil, da vseh teh pesmi in črtic po številu, da je čez 1500 Srečkovih. Koliko, to ko je rekel. Težave so delali Italijani, ko so hodili te primorski študentje domov. So jim pobirali dovoljenja, pasaporte. Enkrat, ko so prišli domov, se oče zelo jezil, da kaj so napravili, da kar so si skuhali naj sami pojedo. In je bilo treba iti prosto tiste dovoljenja na tisto komando, kot ste rekli, na tisto postojanko. In ta postojanka je bila vzgotovna. In tam je bil z oficirno, je kar precej omenjen. Ta človek je bil iz Južne Italije, iz Neaplja. Prej, kakor so pošiljali med Slovence tije južnjake, jih je bilo treba fejst pripraviti, kam grejo. Da grejo med ta manj vreden narod, med ščave, se je reklo. Mi smo bili ščavi, sužni. In ko so to
prostje dovoljenja sta šle Anica in Karmela. In one razgledane, vse so vedle, to njega vse zanimalo, je bil presenečen in rekel, tu pol ni tak narod, kakor so mene učili, če je mladina. A gremo z tega dora? Let's talk for it. Mohna naj nas sve živi. Živijo, oj živijo, oj živijo nas sve. In dvemi meseci. Prišel sem na oddelek za slovanski jezik in književnosti. Srečal sem krasne kolegice in kolege. Ne mislim samo po zunanjosti, ampak po vseh človeških vrednotah. Na novo sem se rodil v tem okolju. Moram reči, zadihal sem svobodno, mislil sem lahko kar hočem, delal sem lahko kar hočem. In čutil sem vsak dan, ko sem bil v kontaktu s kolegicami in kolegi, da je to velik privilegij. Od mladih nog sem delal v rudniku, v kamnolomu, v tovarnah, vse mogoče ljudi sem spoznaval, s vsemi sem se dobro razumel, nikjer mi ni bilo hudo. Ampak, da bi naleto pa na take plemenite, žlahne, razmišljajoče, ustvarjalne ljudi, tega... Resnica. In rečem hvala in nazdravil sem. Tvoje desetletje zapuščam. Ti želim, da bi bilo to desetletje najbolj cvetoče ali pa zelo cvetoče. Nazdravil sem. Dragi moji, više ne vidim.
povejte, kaj vas letošnje leto čaka. Bolonja, Bolonja. No, fizik. Mamo še eno 60 let. Mamo, mamo. Globoko 60 let. Še več, ja. Še globljo 60 letnico. Kjero globljo? Ježevo 60 let. Ja, niko da ne bom preveč stroško takrat, pa že kar zdaj lahko kolegi, jaz vas ježo sva ena glava, eno srce, ena jetra. In on vas srečo, da ima Julija rojsten dan in sredo, da svoje stroške na njegovo zdravje pije. Na druge organe imate ločene. Ampak lahko se dal. Več kot 20 dni imam še do 60 let, ne vem, kaj bi me zdaj naredil. Ampak, zato pa bomo letos Ježevo rojsten dan poslavili v Litvi. A veš, da bo mimo nas? Ja! Mi smo že za en rej samo, a da lahko gre za več, ampak da smo si dani. Zdaj pa imaš rojsten dan? Vabljeni v Litvo. A misliš, da bi ga lahko že desetka praznoval? Ja, bi desetka praznoval, ne, planirano. A ste že v Litvi? Ne, mi gremo bolj pozno. A pride k nam na Starbar? Zdaj si pa pred odločitvijo. Zdaj pa videli, kako se boš odločil. Ne, že jaz sem... Ada, jaz sem organizator. Profesor, jaz se tudi pišem, jaz imam pa 15. julija vmesu, rojstni dan, 15. julija. Kaj? 15. julija, imam, pardon, imam pa... To je med 10. in 20. julija. 60. julija.
To še vem, kje je. Že v tebi. Tebe hočem, nobene druge ne maram. Za koga pa to? Bo pa skupaj. Možim žena za vse življenje. Možim žena. To je glavni del. Spomeni, spomeni in drugija čustva. Preveč žalost. Vidite, jaz tudi sem žalost. Ja, to je jedino kar što je ko stane. Kaj pa ti, Ane? Življenje ni pa zanimivo. Življenje je vedno. Ne zmete nič, ne zmete. Ni mogoče. Ne zmete ni žura, ne? Mož pa ženo, to si življenje in pol to življenje bar sekund straja. Pol smo pitko gnljivo, ne? Ja. Kajmo zdaj? Ja, neč, iščemo novo meto, ne? Novo meto. Novo meto, dole neki. Novo meto. Novo meto. En Janez je malo manj romantičen, pa bo namesto tega se kar z nogometom. Ampak svet Janeza še vedno išče novo meto. In zdaj tukaj pred tej met... Mogoče boš ti izbral zdaj. Pa prvo meto. Mogoče... Difficult. To je težje kot tekmovanje v košnju, ne Janez? Pa težje kot advokatura. Se sled. No, čak daj, da jih malo posnamem. No, na vrhu, kje smo že? Ne, na montažu. Kako se reče tale vrh? Ste smučali, dej. Žiga, kako se tale vrh pravi? S tem vrhom pa mi s tem vrhom imate pa ena taka škrbina, vidiš. Na tem dole smo smučali. Dej, povej Žiga. Z skladnikom, prosim. Mojca se zanima. Dobre, Mojca, gledaj, uvaš škrbine. Je hotla, pa ni. Aj, s tej strani. Ja, se si obiti, tole, dobro. Ne, cajte zma, koliko strmo? Ops, pardon. Tenta vrh, niko, en se nekaj, niko. Tina, kje pa si? Kako recimo, kje? Žan. Aj, kot plaži? Kam pa je šla? Lejo, kje si? Leje. A ja, tle si. Reke, snemam film. Čak, Leja. Pondine pa te v Ljubbe ravam, pa v Ljubbe, ko može smučati. In tudi tira. Ja. A jaz mislim, da bo zadelo. Ja, rekel je, pa bi včeraj za... Da, da bi rad za jesek slovo. Joj, miram spet. Kako imaš tele kamero? Ma kamero, mali. Mili film. Kaj na nekaj nadele, nač klik, klik. Izvolite.